Čat, bomo quiz zrihtani, sam jaz sem gledal Vidusa trenutno in sem zato zamudil spet starting screen in vsega boga, tak da vi, ko ste člani, lahko prvo malo pospevate nove emojije, če ste jih že najdli, če še niste, jih malo pogledajte, pa pol bomo začeli. Folk, evo ma, evo ma, sam. Majco, imam ta prava, kamera je prežgana, luči so, upam, da se me vidi, če se me pa ne bo videlo. Brez skrbi, kluki, nisi edini, kot je stream šel klinca, ker mi je OBS krešno, ko sem stisnil na novo sceno, da hočem biti. In je šlo vse, po svoje. Kje ste mi chat? Evo nas. Spet trebamo farming, spet zamudimo, spet bo kredit. Imamo dva nova memberska emojija, to je najpomembnejše danes. Ne, najbolj pomembno je, da se naročite, stisnete like, danes gremo do 21,2000 subov, tek sem se jaz odločil. Pa najjači merch, ki vem, da ga nimaš, ti ko gledaš. Deklina, pjep, karkoli je vmes, kar zdaj obstaja danes, I don't freaking know. Nek. Vem, da nimaš še svojega merča, tak da to je na linku v opisu. Best merch ever. Zdaj imamo paste to chat. Danes bom postil gor po streamu tudi malo več slikic. Imamo tudi Instagram od Brasquad merča. Kaj pa to? Ne, to si moramo pa pogledati, ne. Zaenkrat zgleda kar basic. Ampak dal bomo gor vse naše kolekcije, da bote videli thingies, kot more biti, ne. To bo zanimivo. Potem bomo pa pazi, na Instagramu delali, lej. Kake giveaway je kdaj mogoče? Za vse promocije te prav čas zvedli. Vse bo na Instagramu, starimo, to ni ješ hec. Gremo Brasquad Squad Merch.
Bra squad merch, vse skupaj, vse z malo. Dajmo en skrinčič pogledat. Tebe se ne sliši na streamu. Ja. Glavno, evo, broskrat mrček je dam na tretjo sceno vam, evo. Imamo gor zaenkrat slikco iz RTV-a, ki je malo blurry, ampak zdaj bomo danes, to sem ga naredil zaenkrat ta teden. 40 followerje že imamo. Gremo si pofollowat, kjer še niste, evo. Bom dal gor lega slikice, da boste videli vse, kaj imamo, tudi ponudbo. Po bomo pa, pazi, pa smo se pa zdaj zmenili, ne? Mi bomo zdaj šli na par profesionalnih photoshootov. Bomo naredili take banger slike, ker dozimamo još sam tiste pač slike, ko so PNG iz Photoshopa, ko pač imaš majco, kako zgleda pa na nekem transparentu zadju, a ne. Zdaj bomo pa naredili malo bolj professional slike, bom jaz dobil Mr. Soft, bo naredil par jakih slik nam. Škak banger bo to? Sploh ne vete, to bo banger. Follow back. Iš kjerga profila jih pa profile. Jaz nisem followal Brasko od Mrča. Brasko od Mrča je pa followal mene. De, kva? Ni šans. I don't fucking know, kak je to možno. Ok, ja. Potem seveda tudi link na merch site. Tata slikca mi je tako všeč, stari. Najjača je. Pa doči smo že tu. Enovica, če tisti, ko ste že kaj kupovali, ali pa še niste. Norče se enovice zaradi tega, ker dobite popuste, ko jih drugi ne. Prej dobite obvestila, kdaj je kaj na zalogi, kdaj je kaj kdo novega dobi. Svašta dobite prej, sam pač na mail se morate opisati. Enostavno, pa zelo se splača. Gremo zdaj nazaj na TED screen za sekundo, da vas vse pozdravim. Danes malo zanimiv začetek streama, nekonvencionalen, ampak zdaj smo imeli kar veliko gužvo. Ker, ja. We doing stuff, man. Začeli smo biti aktivni spet. Tak da, pozdravljeni prosim, memberi seveda, ki si Mickey Farm, Zonko ZV, Veronika Lenarčič, Jakoba zdaj ne smeš pozdraviti, ker ni več, ok, vloger Branko, Servus, kje si Korček, kje si Robi, pa Pero je tudi tule živel, Alex Obreza, upam, da nisem koga spustil, ne bom več tako daleč korta scrollo, v glavnem, novi emoji chat, da lej bom jaz to malo tako spemo na trlo chat, da vi to videli, kaj je to, zen banger, kaj je to, zen banger. Imamo dva nova emojija. Prvi je... Kjer je prvi? Aja, motaj! Jep, vem. Stari moj, zakaj ne morem kopirati? Emojija, sam napiše mi motaj še enkrat. Čet, vi ko pišete tole bolj. Moje so žalje, stari. Vem, to je prvi emoji, motaj, in potem imamo še najjačega. Kredit! Ta je pa najjači. Poril. Ta pa vleče že nekaj časa rok, ampak zdaj imamo pa še zraven. Kredit pa motaj. Tako da zdaj točno vete, kaj spemati, ko bom jaz v farmingu za 200 jurjev kredita. Kredit. To je malo smotano, da ne moraš spemati. Čeprav ne, ja je lahko, veš kako moraš. To te članske značke, pa moraš pa klikati na njih. Ja, okej, okay, jaz sem jih hotel Ctrl-C, Ctrl-V, sem hotel, to pa ne gre. Ej, Andraš, giftali bomo memberstva. Veš, daj, čez dva tedna, ker pa bomo pa čez tri tedne imamo pa spet memberski stream, tako da je vsake mesec enkrat, ne, bolj pred koncu. Kaj pa meni poz, kot pozdravljen, z dvema zvema. Evo, kredit, motaj. Razum, če bo, ampak dobro, to je drugo. A ja, Jakoba se še kar ne čuje, se obročujem, če jaz se tudi že pogovarjam z njim ko Valek. Zdrav, Luka, pozdravljen. Kredita bom veliko porabljal, meni sem tudi tako občutek, ne. Kredit bo kar top tale. Lega pin imaš. Voham. Top used. Graši. Top used bo tale, ja, res bo. Dajmo la koronela, a imam še kar isto. Create game. A, memberi, to pa ne boveč. Kako smo imeli španska vas, ne? Ja, je. Geslo se pa spomnim, ker je tako fajno. Jaz pa ne, ko moramo krediti.
Jaz sem jih že tako imel. Kje si, Valentin, pozdravljen? Seveda grem v FS22, kaj vam misliš, da užigam? Lepo gled, kaj imamo tule? La Coronela, a.k.a. Španska vas. Kje si Nina? Čet, pogledajte, kaj sem si kupil. Moram zabasat. Kupil sem si shifter za moj volanček. Welcome to the club. In igral sem Forzo, že na njem in je banger. Sam razmišljam, bi ga za farming sploh bilo pametno uporabiti, ker recimo za kake, edino kar bi bilo za kake, samo tudi nočem ga tako dirati gor pa dol za nakladače, sem nakladače tudi nijem, veš. Preveč sem navajen tega naprej pa nazaj inverterja, no, če hočete na kuplung imeti, na, da ga kar z nogo stisnem, ful sem se navadil tega in je brez veze, da bi se zdaj na novo učil. Pa to delo na shifterju. Če hočete, lahko gremo na konc streama eno hitro forzo, stari malo, da sprobam še shifter tak. Tako pene 11 ali pa pol 11. Marka, si downloadu Logitech-ov software G-Hub. To moč imeti, to, to je, da ti dela. Je kar banger, mi je kar všeč. Kar quality. Jaz si Rok, pozdravljen. Members, what's up? Hey, Jerry, ja veš, kaj imaš od spodi un šram, tista dolga palčka, ja. Kaj ti dal štrli. Ja, tista ja. Sem jaz zgubil. Ampak itak ne rabim, kam imam zvijak je prvit nastojal, ampak tako. Ok. Ne vem kje. Kako si to lahko zgubil? Je, danes sem ga dajel. Jutri snima Minecraft in jutrišnji Minecraft bo zelo, zelo, zelo zanimiv. Veliko bolj zanimiv, kot pa je trenutno na thumbnailu. Pardon, Mak, je to pa nisem jaz nič kliknil. Jutri... jutri še enkrat pogledajte, kak naslov pa thumbnail bo imel Botcrest 3, ker bo bolj banger. Bo bolj bek, kot zelo ni še popravljeno. Ne. Jutr, prav se pravim, jutr, pogledajte. Jutr, ali pa pol. Ok, bomo videli. Več kretida, super, super, pismeni smo. Več kretida. Neč niste vedeli, refresh chat, ne bom nekaj razvijel kretida. To pa jaz kilišil. Dobro, ja, Vidus ima res timing, ne. Ne, sej, ni panike, ampak Vidus ima timing. On ne streama, on izgine iz interneta, ampak takrat, ko je leak season, BAM! Yeah. Vidus is back! Keč pa četa, yeah. Vete, kaj sem jaz razmišljal za nekaj cajta. Tale super chat goal, mi gre fulne živce, pač ni mi všeč, da imam dva donation gola, ker zgleda preveč, kako se temu reče. Preveč money grabbing, ali kak ne temu rečem, mi bomo umaknili, bomo imeli sam enega in tako je, a prav. Da ne bo toliko S. Donation goal, ampak malo ga bom pa edin prestavil malo nižje, ker zdaj je kar... Ja, yes! Vamos, hvala ti, dobi. Kjer pizza je zletale vajzu, stari. Še rima se. Legendarno. Hvala ti, Robert. Človek, kar do... Robi, a si to, a sto namerno direkt njemu usekal, ali kaj, ej. To me pa ne boš prepričal, bro. A-a. Ja, hvala ti. Robi, hvala ti za gifto na memberstvo. Ampak tale vajzle, tet je tak šleper, stari, on je tak šleper, on se šlepa že eno leto. Ne, pol leta je, Jerry. Pol leta je. Oziroma, unlucky, Nick, unlucky. Od septembra. Ne, če imaš, a že imaš polletno značko, daj napiš nekaj če. Ne, kaj pa je polletno, aj mislim, kjer aj. In pol še Pero, kdo pa dobil od Perota? Ne, nima še polletno, okej, okay, Pero. Ne, še vidiš. Ej, Pero, hvala tudi tebi za gifta na članstvo. Kdo je pa dobil, a to sam meni ne kaže. Meni tudi ne. Točno sem vedel, da bo dobil. Pa Vajzl ima neko vse zrejo. E, kluki, leti v njih. Največji šleperi so dobili, ne? Realno. Didži. To ma YouTube mora imeti nek algoritem. Tisti, ko so najbolj aktivni v chatu, pa ko so že prebli memberi, mora da zato, da ne da prvo čist najbolj... Da ne da čist ta prvo nekim najbolj random ass, veš. Ja, e, čestitke obema, ker ni šans, da je čist random, ker imata premale šanse, bro. Ja, realno. Ej, hvala Pero, hvala Robi in pozdravljena vidva še nazaj. Evo, Robi še z enim, tokrat pa Maki, prejemnik. Ja. A ja, ne mora imeti traktor tvoj. Kaj bomo dan zdelali, jaz sem se zgubil. A ja, jaz tudi ne. Pozabil sem že. A ja, sadit moram imeti, kar gremo.
sončnice. Tisti, ki ne ve, kako si vklopiti volan, pišeš na Google Logitech G Hub, G Hub, in kaj si downloadaš... Že drugič, kaj napisal? Že drugič od Perota. The Legendary Game Channel, pozdravljen, jaz sem super, upam, da ste tudi ti fajn. Pol je pa še vlogger Branko enemu giftu. Kdo pa bo od Branko, od Branko ta? YouTube se še ni odločil, zdaj preračunava. Spet mi ne kaže, kdo se je subscribe, jaz bom popeno. Pa si rekel, da delamo? Nijam vloge. Nekaj si rekel, da sem že pozabil. A sadit grema sončnica, točno. Ej, Branko, kdo pa tvojega membra dobo? Aj možno, da je Newton, pač tako, da sem ga jaz time outu, pa da je dobo. Ne, ker bi napisalo, ker vedno napiše eno ni silent message. Maki je prej podarjeno članstvo od uporabnika Robert Samrak. Pa plus, videl sem, da je bil notification, da se je nekdo subscribil, pa jaz spet teh subscribil ne vidim. Kdo pomaga? Kaj sem že zanič naredil? Filtriral sem tule. Že vem, tule sem vse... Sončnice, ne, koruzo. Koruzo si rekel, ne? Pa The Legendary Games Channel se je tudi naročil. Hvala za sub, pozdrav na kanalu. Lej, Pero te pa takoj zagrablo. Kmet Gamer je dobil. Pozdravljen, Kmet Gamer, čestitke in hvala Pero še enkrat. Kako pa to, da vlogger Branko te ni zagrablo, pa zakaj ne? Pa Uroš Potočnik se je vmes naročil, hvala za sub. Spet mi je malo se Streamlabs odločil ne sodelovati z mano, pa ne vem zakaj. Ček zdaj, da jaz vidim, kaj se dogaja na farmi, ker sem zelo se zgubil spet. Sadili smo sončnice. Tam se, če pogledaš, je samo en krok okoli narejena, spomniš? Sončnice, ja, ok, zdaj se prav sestav spomnim. Ok, gremo pa dol, pozem si še svoj. Te pa gremo, kaj gremo kreku, Valtro, tih tule. Gremo do 100 lajkov za prvi voške, res je. Kje si, Mark, pozdravljen? Uroš, Dead Island 2 pa po mojem ne več. Ne vem, ga imam še smuk inštaliran, ga sem ga že vrgo dol. Tistega sem igral v sklopu promocije za short, ki so mi poslali pač njihov paket in igrco. Zato sem ga ti takrat enkrat streamil pa naredil short v tem. Nisem pa planiral kaj veliko narediti. Sej igrce sem obrnil, tako ne 20-30%. Pa mi je bila všeč samo, ne vem no. Pol smo ugotovili, da ni nekega prevelikega interesa za... Da bi to zdaj gledali long term. Ej, Robi, hvala ti še za eno gifta na memberstvo. Robi jo je tudi takoj. Evo, Andraž Slapar, ko si sprašal, če bodo gifta na memberstva, Robi ti je ustregal. Ej, res hvala Robiju, pa Perotu, pa Varankotu, ker... Vi otroc, vi sami napišete, da bi imel članstvo in po vam jih kar dajem, stari moj. Res, to ne vzeti, američani bi rekli for granted. To ni samo omevno. Teda... Hvala ti, Robi. Skrbiš, da mlajši, ki bi želeli imeti memberstvo, pa jih ne morejo imeti, so srečni. Nova epizoda z Ilonke za memberje pride jutri, za preostale ponedeljek. V ponedeljek sem skotel en drug video dati ven, sem ugotovil. Danes mi je uspelo posneti eno celo epizodo z Ilonke. Tako da jaz ne vem, kako bom to... Pač... je blizu cajti, ko sem posnel 5 epizod na dan. A veš, ko je to? To je absurdno velik. Zdaj, če imam dober dan, posnamem 2, če pa ne pa 1. Kar je pa problem, ker to pomeni, sam gleda sončnice sadišta, nekaj druga. Kar je pa problem, ker to pomeni, da moram jaz priti v soboto eno epizodo, v nedelo eno epizodo in sem glih koma posnel vse za tisti teden, ko pride, ne? Kar je slabo. To sem jaz. A sem jaz prav videl, da ste imel v naslovu napisan kretida? Ja, sve sem popravil. Ok. Samo vprašaj, kaj sem dobil notifikacijo. Kdo je zdaj iliterat? Celo! Sve sem jaz iliterat, ok. Ja. Teta, help. Ok. So prevelika polja ratala, zato pa imamo zdaj kredite moči, da kupimo 18-metarsko sejalnico. Ajmo kredit. Ja. Ček, če še niste. Gurek si vzemte. Če te moderatori blokira, če pospemaš, če napišeš, ne vem, da napišeš, pa jaz pozabim prebrati ali pa ne vidim, pa potem čez eno minuto napišeš spet enkrat, ni problema. Če pa napišeš petkrat isto eno za drugim, pa te ali že Jerry je pomočnik, ki je tale
bot te včasih skine, ali pa te kjer od moderatorja naših. A ti sediš sončnice? Kolik na uro greš? Ja, sončnice sedim. 10. Kolik 10 na več tempomat lega, se nora? No, pa sej, ima spostna tempomata. Če ima so snajst? What? Oh, ups, jaz nisem. Tempomat smel, a? Ne, nisem imel tempomata, res lej 10 ni gre. To pa lada je dosejalnice odvisno. Bom kot pogledal, le čakaj, tempomat pa imam 53. Ne, pogledaj, working speed pogledaj za svojo sejalnico. Je točno to ledno. Planters je... 10. A ja, moment pa gre 18. Oblagič. Ja, tam li dam sem si spekl burek. Če je mil difna, ne? A ja. Čet, čas je za... Ne, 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 niso borovničke, sorry, da se moram razočarati. Polko zaigram, zgubim podatske moške in zasidam joške od obale do kroške. Blažon, perfektno uporabljen emoji, kak pa to jaz rad vidim. Ta pa vleče. To pa je bil perfektno uporabljen emoji zela. Ker tamle Jakob Ikso pa bolj ne vleče. Ne vleče. Unka je napisal, da kako se naložit super strength. Lahko greš na ModHub, na Google upišeš ModHub, pa tam pa v search bar napišeš super strength, sam pa si pa rabiš na tvojemu računalniku, located tvoj farming simulator installation path, kako se temu reče. To sploh po slovensko. A veš kaj, ti kar mu zelo razlagaš, če bi bil dovolj sposoben, bi to pogooglil in v angleščini in si naložil. Ponavadi se to taki sprašujejo, ko ne vejo toliko angleško, da bi si odprli tutorial, a veš, to je problem. In zdaj, če ne ve napisati how to download super strength mod, jaz vedno podvomim. Zakaj jaz predvidevam, da pol ve, kaj je install directory, pa da bo najdu s mojo My Games folder, pa farming, pa tak naprej. Sploh, ker so to nekdo, ko prvič igra farming, recimo, ne. Ja, korislo mitro. Dragi, jaz sem začel na YouTube objavljati tako bolj resnejše. Sploh ni resno, pač tako, da sem začel sem oktobra. Spisti mi preredek čokoličnih naredil. In to, da piše, da imam pač kanal 3 leta, še ne pomeni, da sem objavil. Kaj se recimo šteje, zdaj si me spomnil, redno, kaj se recimo, da ornk objavljaš, kdaj bi se ti tretiral kot youtubera, koliko bi mogel objavljati, ali pa ne mislim, kdaj sem se jaz začel tretirati kot one. Ej, jaz se še zmer ne tretiram kot one of you, ne vem, akak ti tam... Pač ne, sem mogoče ne na istem nivoju, ampak youtuber še vseeno, če uploadaš, kdorkoli, ki uploada je tehnika youtuber, ampak kdaj je tisti... Ne vem, prehod, ko se lahko tretiraš, da si youtuber, sam sebe. Jaz bi rekel, da moraš najmanj enkrat na mest, pa pač. Moje, da je bolj fora v kvaliteti kontenta, ker recimo eni youtuberi objavljajo enkrat na 3 mesece, ampak objavljajo pa, ne vem, 200 dni v Minecraftu, ki pač itak vzame tle časa, ne? Tako da ne gre za ta interval v mes, ampak gre za kontent, ki ga objavljaš, po mojem. Pa koliko je, po mojem bolj, ne toliko kokrat objavljaš, ampak koliko energije vložiš v kontent. Kaj ti vložiš v kontent časovno, wise to? Ja. Fair. Te ne vem, kdaj sem jaz recimo ratal youtuber kot tako, v takem pomenu besede. Naravno. Ja, imamo slučajno zalogovnik mi za tepele mojo, ker imam sam tak 100 litrov gnojila lah noter in pole kruh. Za zalogovnik ne vem, če vem, da smo sam še nekaj nabavljali, ali? Pač je to spredno, ko daš gor se bom pogledal, ampak nisem zazihal. A ja, tako, ne, to pa... Planter s tempo, ne, nijemo, o marija. Ne, zihnemo, ne. Ne, ker moram skozi hoditi po novu tle, fertilizer. Ajde, ti tako tuk hiter delaš, da bi prob, da te malo znrfi. Ja, ampak 100, ja dobro, že, ampak tako sem 100 litrov imam placa za fertilizer. Tako 136, evo. Lih, da te bom dohitev. Si bom, sem si na streho naložil vrečko, pa si jo pripelem. Ok. 5 video na dan. Kluki, shut the hell up. Ok? Lep dan. Pozdravljenec. Zdaj men? Alert. A je spet ena škoda prezabila v telemah? Možno, kaj pa veš? What the fuck? Eno lončnico si imel za južno, odlično, jaz pa, ko sem jaz imel za južno, čuf tebe, da. Jo. Pri 100 subih si že kar youtuber.
fair. Mislim, moj cilj je bil takrat, moj cilj, prvi cilj je bil 100 subov, moj drugi cilj je bil 1000 subov. Jaz sem rekel, pri 100 subih sem jaz kralj, pri 1000 subih lahko zaključim kariero, ker sem dosegel vse. Vidimo, kje smo zdaj, ne? Moj naslednji cilj je 500, le. Na začetku, ja, veš kaj ti povem, zdaj ne moreš več, jaz sem na začetku itak bil ful počasiti, ker recimo zdaj vsi, ne, tam lajši, tam manjši. Ampak, pa jaz pa Denč, oziroma jaz sem kasneje zaradi Denča, bi skoraj rekel, smo pa blow up, ali čist zaradi družbene situacije, dajmo temu reči. Kaj pa družbena situacija? Ste začela skupaj delati? Ne, it was epidemija time, bro. Oh, ok. Ja, well. Vsak je imel 5 minut, vsak je imel 5 minut, je prišel pogledat in od tega vsakega, ko je imel 5 minut, jih je ful ostalo, ne? In to je bilo takrat 2.20, sem jaz rastu po 1000 subov na mesec. Kva? Moj najbolj suban mesec je, ne vem, avgust ali pa december. Decembra 2.20 sem dobil 1400 subov v enem mesecu, avgusta pa meni celo čez 2 jurja. Takrat, ko ti rečem, da je bil boom, a veš. No, isto zdaj je bilo next level. Vidu se končil, že? Zakaj? A sploh kaj je uspel zgraditi v tem času, bro? Pol ure ni bil stream dolg. Ne, v bistvu je sam pospojil. Ode vrečka, ma sej tam je mogla biti, da se ne skrbi. Kaj da bo kak stream z Germo, ja? Veš, kaj je problem? Čisto enostavno, jaz streamam... Preveč zvečer, on hodi spat zaradi mlajšega bratica, oziroma mora nehat biti na kompu ob 7 zvečer. Redki primer je ob 8 zvečer, jaz ob 8 začnem, pa do 11 žgemo, a veš, za njega je to nemogoče chat timing. Zdaj ob nedelah na Botcraftu bi sicer lahko, samo ob nedelah, ne vem, če on ponovati streama, bolj ne. Tak da, to tudi pomeni, da ne bo kaj, ne. Da bi na Botcraftu kaj skupaj bila, ker na Botcraftu tudi vsak dela svoje projekte. Čez tak počas, ma kaj taki jajca. A sem jaz skril njega. Kaj pa tvoj pa ne vleče, a? Ne. Moj se pa odločil, da bo stalo. Ti si zvedel za mene zaradi Denko tako prišel. Si, ja vidiš, recimo veliko je bilo teh Botcraft oziroma Minecraft fanov na mojemu kanalu zaradi Denko, ta čist preprosto. Jaz še vedno, zakaj sem jaz uspel kot YouTuber v prvem valu? Jaz rečem, da sem imel jaz na svojem kanalu 2 vala. In prvi je bil seveda Minecraft, drugi je bil pa 2.22/2.21 je bil pa Farming. Farming je zdaj, ker še teče, je ta wave počasnejši, ampak je že mogoče po čistih cifrah skoraj prehitel Minecrafta, ne? Ampak je že... Ker z Minecraftom sem zrastil do nekje 10k ali pa še malo več subov, zdaj smo pa že na 21, pa je to vse Farmingu pripisano, ne? Ker sem takrat sam Farming večinoma delal. In... Tisti prvi wave, jaz povem, jaz tisto čist, če ne bi bilo Denkota, če jaz ne bi Denkota povabil na Botcraft, bi jaz imel danes verjetno še vedno, ne vem kako bi uspel s farmingom, ampak v času Botcrafta bi jaz imel 2500 subov max, ali pa 3000, če bi full grindal in to je to. Po ko je pa Denko prišel, smo pač temu primerno hitre začeli reči, ker tudi Denko je bil takrat full uspel, ja ne? Ampak se mi zdi, da je Botcraft, no zdaj to ne bom si vzel nobenega kredita, ampak se mi zdi, da tudi Denko tu je Botcraft, mislim, Denko je od Botcrafta iz tega stališča profitiral, zaradi tega, ker je po koncu svoje prve survival serije, a ne, imel takoj neko nadaljevanje, pa nekaj drugačnega, da ni bila samo Minecraft serija številka 2, ampak je imel Botcraft, a veš. Nekaj novega je bilo in verjetno je tudi Denčo takrat dobil kak benefit od tega, upam, da no. Ej, a jaz pripelem kar avtomobilsko prkolico v tega gnojila tle. Kam in da to tako zmanjka. Pač tamle imaš gnojilo. Ja sej, ampak to je ena vreča, Jerry, to ne bo pa zada za oba. Zakaj ne, jaz rabim še sam 50 litrov, več pa tek ne spravim noter. No, okej. Ampak tek ne bo bilo zada za celo pol, a ja, jabloke. Kak ne, bro, a si na filu, koliko si imel? Ja, 100. A sad ti imaš tudi 100? Ja, 200. A ja, no, jaz imam pa 136, tako da tek vidiš, to je dost, lega, to le... Ful malo ponuca, jaz sem 136 litrov kapacitete pri okolike. Mislim, malo več, jaz se javim. Najs, Jertison. A ja, čekaj, Jertison, a si mi ti, en mi je pisal na mail nekaj, po mojem, nisem še imel časa odgovoriti. Zbil ti Jertison?
Neki podobno ime imel tudi. Ja, a ja, Jarti, sem videl sem tvoje opravičilo, ni mail ali karkoli je bilo, ni panike. Videl sem, kaj si napisal, samo nisem ti še imel cete odgovoriti včeri, ali kaj si napisal. Ja. Neki secret stuff. Kaj se sajti? Kje si, Aljaš, pozdravljen. Germa, tudi bolj me tedno streama, tako jaz, na primer, ne? Ti si po pečenko bom vrej 11. Daj bodo bile olimpijske na Botcraftu spet, da bi? A ja, sem res, letos so poletne olimpijske, bro. Bomo naredili, ni panike. Hvala, da sem me počakal. Petko, ja, ide, petko. Cik-cak. Zgleda, ko futbol igrišče, kako. Kje si Sabina, pozdravljena? Denko ali Germa, nimam pojma, pač vsak dela svoje, voli vas cool. Prejšnji teden, da sem jedel tortilje, ja pa ne, ja pa dobro, nisem danes jedel tortilje, če sem prejšnji teden rekel drugače. Jaz sem te najdel na TV, ko sem bil bolan in sem ležal na sedežni, igral si pa farming mapo Elm Creek. Na TV-ju si me najdel, misliš na TV-ju na YouTube-u? Hvala. Ali jaz slučajno ne vem, pa je kak Slovenija 1 test, ali pa Slovenija 2 predvajo moje farming videe. A misliš, da te ne bi vprašal? Ne, se bi me mogli, se to ne, itak da ne bi, ampak te je verjetno na YouTube-u videl, pač sem pač na televiziji, ne. Stari, sliku sem se z Natašo Pircmus. No, to je dosežek, tak, življenjski. To je dosežek. Ni življenjski, ampak je pa dosežek. To bo banger poleti, ko ima čas gledati. Pa stari, jaz sem toliko bangerjev za poleti, takih drugačnih. Ampak, a veste, kaj je najbolj problem pri snemanju bangerjev? Sploh vlogo, jaz bi ful vloge snemal, ko kam potujemo, pa tek samo, a noben nima fucking cajta, bro. Noben nima cajta. Sam ne morem glih neka mit, ker pol ne morem, rabim snemalca, če hočemo kaj, okay, kakve slike banger narediti, ali pa kaj fajn posnete, ko smo šli recimo s Filipom, ne. Noben nima cajta, bro. Vsi imajo mature, ali pa so pač pustiči, pa nočejo iti, jaz bi pa šel letos, veš kam se. Ne, Rifi. Ne. Sestra bila na Tenerifih zelo, pa ti povem, da niso tak fajn, ko pa Gran Canaria. Ja, okej, okay, sem čak, to je pa tudi drug cenovni razred. Ne, isto suroje. Gran Canaria pa Tenerife za sosedna otoka, bro, bodo mi. Ja, sej. A jaz sem slišal, da so Gran Canaria, da so ful draži. Ni nujno, samo letalske karte težje dobiš, ker ni ful ni nekih direktnih letov do tja, se mi zdi. Boš ti? Ja. Okej. Okay. A ja, jaz sem pa ja falil, jaz sem pa že po... Vseeno šel. Pa če vem, kaj gledam, jaz to že spremam nekaj časa, pa na Malto bi lahko na Malto sem najdel poceni karte. Stari septembra sam. Na... Septembra sem najdel ful poceni karte, tak 150 evrov za na Gran Canario, recimo. Ali has far manager, da tu bi imeli, da bi bila tukaj lepa. Hvala. Ja, normalno ti menj da ful piha. Pa se na Tenerifih je tudi pihalo ko pes. Nisem bil tam, sam vem. Nisem bil tam, sam vem. Del, quote of the day, oh my god. Prite na Bled, imamo apartmaje. Bled je drag. Vlog, vlog je, stari moj. Sam po Bledu ne moreš, problem je v Sloveniji, nikjer ne moreš jet ski, jaz bi šel jet ski. Hrvati ima pa tudi tak drage jet skije, da bi jih kar spekul, jaz sem malo gledal po internetu, kako so dejanske cene. Ti spa, januar. 30 euro za 10 minut, stari, pa da nekam se spel. Vmesi tam na Velenskem jezoru kupo en star jet ski, pa sem šel jet ski, ker jet ski je nekaj najlačega, najlačega čet. Sliši, kaj je bil Ryan Trajhan v Sloveniji? Nisem, pa tudi ne bi... Ne poznaš. Pojdi z Bit vlogom, z Bit severjem, a Bit sever... ja. Kam bi me pa vzel, stari, te bi mogel biti tako uni, en ga je imel na internshipu, oziroma kot, kak se temu reče, slovensko internship. Da, to pa ne vem. Ne, pač to ni vajeništvo, ampak pač enega na novo je imel v firmi, ali na praksi je imel enega, ne? Na praksi. In je šel z njim, sta šla nekam potovati in je polun naredil mu edit za na YouTube video. No to bi je šel, vse to bi jaz tudi lahko naredil banger, če bi imel tak 3 tedne cajta, for sure. Samo vprašanje, če bi me biti sabo vzel se, nisem jaz tudi zdaj neki... Veš, to je tako je RTV predstava, veš. Oni so profesionalni videografi, ki pač delajo YouTube. Nas imajo vsi za gamerje v kleti, ki delamo slučajen YouTube, ne? Ne pa ono, mi delamo YouTube primarily in pač igrce špilamo samo zaradi tega, ker je to gledano in ker je to vzdržno in feasible za našo situacijo. Ne? K-
Ker jaz, ko ne ukvarjam z nekimi potovanji, pa tem, pa ne snemam na potovanjih za klijente, jaz ne morem potovati vsak teden, pa če sem na faksu, a ne. Vedno, ko lahko, jaz ful rajš naredim neki sick ass vlog, ko pa mogoče kako farming epizodo. Farming epizode je ful fajn delati, pa še hiteri so konc, tak da so veš iz tega stališča, jih lahko več naredim. Ampak vlogi so bolj uno hype za snemati, recimo, ko kam greš, je to logično. Kot rečeno, razlika je v tema, ne? Kje si, pozdravljajko, kje si Renko? Upam, da nisem preveč spustil komentov. Tri zobe se izgubil, Jezus Kristus. Kje smo bili? Olimpijska FS22, ta bo težka, ker nijamo dovolj, mislim, farming ni nekaj tak. Ni primeren za to. Treba razladoljati dost. Ja, to je ogromno. Važni content, res je Mickey Farm. To je to kluki, vidiš. Nice, Renko. Antarktiko, ja. Ja, tako. Jaz ful nisem za Antarktiko. Sam naj bo toplo. Kamerkoli gremo, naj bo toplo. Jaz nisem za mrzle države. Zakaj misliš, da ne grem? Pa ceneje iti v Pariz nekam, ali pa ne. London. Veš, koliko so poceni karte v London v primerjavi s temi toplimi kraji. Sam pač... Relatam. Sam Pariz je pa tudi tako srano mesto stari. Ne glede mi to par, če je to par. Dobro, fair. Ne priporočam iti. Pa še slabšo... Točno to, Mak, javiš, to je razlika. Jaz takrat, ko pridem na sejm, jaz sem pri... Sejm je recimo najbolj taka čip varianta, kjer ne gledi, da potuješ, ampak snemaš nek dogodek, a veš. Jaz še vedno ga ne snemam komercialno, ampak ga snemam za sebe in zato je tudi format in vse, kako to delamo in kako se tega lotiš, malo drugačen. Ampak v bistvu, a ne, eno je, če bi bil jaz neki dejansko kar en gamer, ki slučajno zna prežgati OBS, dajmo vzeti enega Franca, ki ima 100 subscriberov in rad igra Fortnite in ve, kako se prežge OBS. To ima naštudirano, ne ima facecama, nima ono tretjo in se ne ukvarja s tem. Nima vseh nekih efektov, vse si lahko, pa još, pa vsega, veš. On lahko prije na sem, pa bo takle držal telefon, pa kaj po sliku recimo, ali pa če ga zanima farming, a ne, pa bo šel domov, veš, pa bo rekel, da sem pa naredil video, ali pa bo takle posnel dva klipa, pa je, veš. Mene pa dejansko zanima cinematografi do te mere, da jaz pa posnamem pol bolj profesionalno in prijem z dvema torbama opreme, ne, pa ponovadi rabim kjer ga saba, zato da mi nosi stvari okoli. Je to za stop. Žan, čez dva tedna. Lahko pa Avstralija, ja, tam, sam tam moš paziti, da je kaj ne ugrizne, ampak ja, či tam bilo pa vredno. Kaj zdaj mi delamo? Jaz tle rejli furam. Jaz tudi nekaj delamo. Daj gremo neki del, gremo kredit vzeti, a gremo nekaj novega kupiti. Ja, itak. Snijem ploma, kamo delava, ne, a ja, ti statiš, ja, ti statiš boš. Ne, zakaj ti šteka, že mogoče preslab komp? Je fajn, Renko, ne, se mi tu samo promovirati, ker boš dobil moda, starima. Ja, ej, že prej sem vas ne trim mute zar tega, prosim, chat. Poglejte si pravila v opisu, pa je to pol. Jo, ko pa pol je 34, ko bo pa tam gor šlo? Ja, pa to je vse v planu napisan. Sončence. Je pa je 34, kaj? Nisem mi 34, ker še sem... O, če, zakaj smo pa zdajle nekaj delali, zakaj smo pa to na 26 kot se delo? Ker bi mogla koruzo in si se ti zmotil in si rekel, da bo ga obrn dal okoli in da bo bila koruza... Torej bo koruza na 34, ki torej vzem se avance na... Ne, dej najemi ima nekaj večjega, prosim, hvala. Ja, prosim. Sam nijema glih nara, da bi kupila dve nove, a veš, ker to je tek pol 300, 400 jurje je to pol. Pol pa eno kupila, pa eno najeli. I suggest. Stvari moj, ne, veš kaj bomo naredila. Eno ma prodala, pa eno kupla. Pa eno najela. Nič nema najela, ti boš delo zmanjša. Ne, tiskaj prvi, pa šte cun tist bo dobi. Lega, ko te bom jaz disconnectu, pa ma videli, kjer je prvi, pa šte cun. Vse me lo, vse me ne boš. A misliš, da ne? Upam, da ne. Ti kar upaj. Dej, pelaj eno toto ledota. Kjera je bullshit, tata una tvoja počasna jajc. Ja, definitely. Je pa res, da je tata moja bolj draga, več je vredna, no. Ampak dobro, dej, uno, jajco. Ja, odloč se. Jajco, bek.
Kaj, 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 ja, tako je sam tam pomatno stav. Pa prav mogoče spremeniti barvo, ne? Če se, če gre. Ne gre, ne gre. Pa to ponovat nekaj. Mene Kinze ne, ne moreš spremenjati. Ne vem, koliko stane, pa da ti mu vzel kole. Kinze blue. Oh, z grej. Blue one stane koliko? 140. Ok, pa imaš last. Njau. A, svoje jajca pa prosim, pojdi prodati, hvala. Ja, je sej red. Pa te prej entender. Repair, repaint, sell. A sem jaz slihkar sell uvijekal ali... A ne, to... Zdaj, greš kar domov. Prav, evo, lej. Jaz prijem pa iskat tam. Ne, ne, si grem domov. Ne, ne, ej, ej, ti, fant. Si grem domov, Jerry. Se te bom dobil. Ja, si grem domov. Že, Jerry. Hej, Jerry. Klop. Ne boš šel kam, ne moreš. What you say? Mhm, Ne boš šel kam. Zatakne, ki tako sem. Ja, ok, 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 le, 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 že gremo odstopiti, že gremo odstopiti, ja, ja. Ah, fuck. Počakaj. Počakaj. A, zdaj si mi jo tako dal, da sem jaz tudi zataknu, ne? No, sej, to se bom odmatil, tako. Čaki. Ne. Ampa kam, majster? Ne, Jerry. Bo to opresečno, zalima naj gor, ne gre odklopit. Noče. Jerry, noče. Lej, stiskam gumbek, lej, a slišiš? Čak malo, takle. Ne. Pa lej, sam pit Juri ostane, da jo naj imaš. E, ti 25 piščance nama nahraniti, umrli bodo. Komu ti baj, slikar si traktor okolo brnil? Because I am pow... Lega, bajz! Ti vzameš moja selanca, jaz pa tvoj traktor. Ure, da se bom si fenda šel pol vzeti. Zakaj če imaš masi Fergusona tam? Ja, ker je ta preja preveč jajc za tole sejalenco. Okej, okay. As you wish. Vse ne možeš biti... A jebem ti, sem se že zataknil. Vidiš, ker je preja jajc traktor. To je traktor, ja. Ja, daj se ne možeš biti v dveh traktorih, naenkrat ne možeš biti, da brez skrbi. Ja, sem on. Za meni vse jasno, Jerry. Gremo naprej na chat. Kup spredi za seme. Ne, bom. A moram piščance na hran, si rekel. Prosim, ja. Yes. Če le koma potegne gor po bregu tole. Mission accomplished. Nijem pojma taj, po mojim kjer po settingih se malo poheca, pa malo prižigaj gor pa dol. Končno je priznal, da je moj fešč. Jaz pa to, mislim, ni šit, se je v redu, sam pač. Ček malo, ne moramo primerjati mi dva traktora, ko imajo 300 kojev razlike, aška, mislim. A ima 300 in ima 300 kojev razlike. Dobro, ne, 100 pa še nekaj ima. Kjer je naš najmočnejši, kaj ima si Ferguson? Ja, Fendič, Masi ima 225 kojev, Fendič jih ima pa... Ne, Masi ima 305, pet pogledat. A si ga upgradil? A ja, točno, ja. A ja, ja, pa ni tak jajc. Ja, Fendič ima pa 305, pa je samo 80 kojev razlike. A pa je pa to odlika druga. Ja. Prever farming channel, pa ko si pa poslal? Ne bi srabil semen, sam veš kaj pa teta sejalnica ne dela, ne gnuji zraven. Res je, s čim že rabim jaz na hrant? Z outom. O, rabiš, ja, ous pa rabiš proteine, moš tudi mogo dati, malo magle, ne smeš vse ousa, ne, to se tudi, če ne boš imel sranje. Kolik pa približno polovica? Ja, tak nekak, ja. Havaj pa mislim, da so out of budget. Havaj?
Odvisno koliko čip ih dobiš, ne. Pa če jaz bi prvo tele evropske, jaz bi šel še na Kap Vederske otoke, tisti so tudi kar banger. Samo oko Kap Vederske, Kape Verde. Pa je tu Idrija, pa je to to. A stari. Tlak iz Idrije. Ne me jevat. Ne, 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 tlej, jaz to topli kraj, to je za mene, ne. Koliko je za maksimum kapaciteta piščancev? Nijem pojma, tak ta malih, me tam 3000 recimo, ta velikih pa 10, ne pa 9. In mi imamo? Šel bo tegoč binaha, o, oh, sorry, mega, jaz sem te čist ignoriral. Zdaj sem videl čist na vrhu, da si napisal dober večer, pardon, lep pozdrav. Le, tu se zezamo in pol pozabim. Zdravniki, petu Idrija. Reseta traktor, to sem prebral. Ko dva otroka, o, kje si mi pero, lega, itak? Ja, Jakorček, itak, Idrija je pa res tako lep kraj. Jaz z veseljem hodim vsak dan tja. Dej, kaj ti žiš? Fucking piščanci s tebi. Miš, še jajci ne moramo makniti, da to zaključamo. Pridžeri traktor. Vsako možno prebiti. Kurček, drugač pa pet pogledat. Res, zelo... Grčija tudi, Grčija tudi, tam samo nem, nekaj me ti bolj pravo Tokio, Tokio, te ti grške Tokio, a veš kaj ti mi povedal? Ne vem, nekak... Pet na Lesbos. Nekak nisem toliko raziskoval, če bi šel na grške otoke, zaradi tega, ker... Vem, da so bili ful v pogovoru za maturanca in pol... Nema so se mi zavljali. FYI, ne moram dati proteina vnotra. Vzel mi je Jurija pa pol litra, tega to glih, da odpreš, pa je že noter. Tako da, mislim, vse mislim, da tisti še glih tvoji, ko si jim dal majo še malo placa, ali ne? A ne, dva pa pol ta už litra, stari. Ja, pa če so imeli že prej neki not. Če so bili vsi porazni. Ok. Si bil večkrat kje, v Grčiji ali v Idriji? Jaz sem bil v Idriji. Sem bil že večkrat, no, jaz sem že večkrat v Idriji, kaj pa si ti bil, stari? Zdravo, gamer, lepe zlike, ja. Zdravo, Žiga. Idrija je pa logat, skar čteče. Indija je pa res osrana. Indija je res osrana, taj pa ne grem. Vsaj ne še zelo na začetku, stari moj. Moje edine destinacije, ker sem bil so London, Dubaj dvakrat pa San Diego. Amerika je pa predraga, da bi šel tja, tak da tam pa tudi. Kje imamo še protein? Ja, kras, a ni San Diego. To je tak LA skor. Ja, no sej, a ni to v Ameriki. Ja, pa draga je, ko pes, da greš tja. Kje imamo še mi to, a to ta rdeče je za side. Ne no, za side, za... Ne, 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 pa tule na tati strani imaš, majster. Tule dol, pri silu si. Ne. Oh, a ja, tisto smo zanič neki kip, ali se to kaj je. Ja, ja, ja. Egip tudi, ja. Čec, to je drago, a veš, jaz nijem to gnarja, miš, da YouTube kaj plača. Tule pero pa robi, mi dela ta ves profit. Če pero ta pa robi, ne bi bilo, jaz bi mogel stare moje zapret. Ker ne bi bilo niti za elektriko, po mojem, za YouTube, ne. Aš kaj mislim. Pero pa robi sta kralja. Nikoli nisem vam vprašal, a je vama v redu, če uporabljam ta nekako krajšena imena Pero pa robi, ali imate rajš Peter pa Robert. To na to mi napište, kaj zaradi ono, eni so triggerani, če jih na grobe kličeš, če imaš recimo kakve ukrajšave, a ne. Recimo to meni da vem, da ko sem jaz bil mali, jaz ko sem Jernej, ne, so me hoteli nejc sklicati, ker je to kao okrajšava, ne. In so bili vsi triggerani in potem sem bil Jernej striktno nič okrajšeno, nič. Točno tak robi, točno tak. Mene tako jaka kličejo. Tako jaka mi res ni všeč, lahko me Jack, to ok, ampak tako jaka pa res ne, pravzno. Aha, na mest Jakob. Ja. Ja, dobro, to je spet čisto, je že drugo ime čista, veš. Se to. Jack mi je ok, recimo skrajša na Jacob, ok, ni pa res. Fair. Sploh kaj meni Jacob X, pol pa je... Make sense. Mhm, ja, zastopim. Zdaj le ješ Mastin Roglič, jaz jih bom postrimil. Tega kličejo Brane. Pa kura, ne vem, tebe Branko, tebe pa ne vem, Branko bolj steče. A veš kaj je razlika? Robert ali pa Robi je ful, recimo, je dost okrajšava dejansko, ne, hitrej se zgovori. Isto Pero ali pa Peter, ne vem. Branko pa gre z jezika, glatko. Ok, hvala Robi za klarifikacijo. Kaj vem, da ene triggera, ne, zdaj, če vas triggera hit povejte, bomo nehal, ne, ker nikoli nisem vprašal.
Zdaj, če ti enkrat prebereš od enega otroka ime, ko imaš tak mamin profil, pa na robe izgovoriš kaj, ni panike. Ne? Zdaj, če imaš ti neke najbolj redne gledalce, pa niti ne veš, kak, če da jih na robe kličeš, to bi bilo pa kar embarrassing. Kaj bi pa tako benč malo. Ok. Fair per, hvala za tudi tebi za koliko klarifikacijo. Kje si, Aljaš? Go in, man. Mislim, po treni skipite se. Splash. Okay. No, kukr kol. Upam, da bo dobili vesel. Kaj tam zadnje škat? Ja, tole je škatlo od menjalnega, nisem še pospravil na odstrešje. Ker sem ga dobil prejšnji teden, eno uro preden sem šel od doma. Tak, mislim, da sem dobil 15 minut ali ne, pol ure pred Botkrat streamom. Sem ga razpakiral, probal. Dal tam dol, škatlo pustil tamle in potem šel v Ljubljano. Včeraj, ko sem prišel domov, pa tudi nisem še pospravil. Še imam Kubota, Kubota pack, ja, tudi Kubota tisti, kak se reče, oni mali avtiček imamo, nijemo pa več traktore Kubota. Uživi, Patrik. Ti smo ga prodali, ker je bila preveč šlo, zdaj imamo Maseka, Valtro pa Fenda. Super. Tole Fendi, kar žgej, veš? No, dajmo zdaj tega povlečen. Se to bila tudi jaz pa vliče, fint, a? Zdaj pa to nam bila tudi jaz to pritisnil, sam bi mogel kaj biti spravljati. Ne, ne hodim več v glasbeno, hodil sem pa dolgo časa, se ne vem koliko let sploh. 8 let klavirja imam na retih, pa 5 let orgel. Zdaj pa, ker sem vmes orgel in klavir špilil en cajt skupi, pa en cajt pol ne vem koliko točno let. Drugi letnik sem še bil v glasbeni, ja, ker smo bili še med korono. Torej, prvi razred je bila pripravnica, drugi, tretji, četrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti... A ti tudi pripravnica šteješ? Ne, ne štejem. Aha, okay. 10 let. 10 let sem imel glasbeni. Plus pripravnica, to je pol kaj 11, recimo. Špilam pa še vedno orgel, ne, ker pač orgel jih ni njenič vsak dan v dnevni sobi. Klavir pa špilam vsak dan, celo mama vpraša, stari moje. Vsakeč, ko pridem domov, grem prvo za klavir špilat, pa pol kaj drugega. Vsakeč pred pa po kosilu, ko sem glih spodal dnevni, grem prvo klavir špilat in ne šlivim 5%. Tad ga ne rad tok špilam, ker je premali, ker nima celih tipk, pa on spodaj ima obtežene tipke, kam dva in je ful boljši, tega, tega tu. Tad ga imam za kak music production, pa take zadeve recimo, ali pa če se mi včasih kaj poje na hitrco, ali pa v kolu, kaj. Drugeč pa bolj špilam na klavinovo, to pravo. Ampak špilam pa kar dost. Jaz sem 2 let pripravnice imel, pa 8 let kontrabasa, pa usporedno sem pol še 1 let bas gitare, kar nam to zanimljiv. Ja, bo taj. Zanimljiv. Yes. Pa dobro, vse kontrabas pa bas gitare, it's a bass, you know. Ja, je fejs razlika, dov. Je fejs razlika, ker... Leva kontrabas... roka je identična, okay. Ampak desna roka je pač sama, ker tam vleče z lokom. Plus pri bas gitari se lahko končeno sedem, nimi več treba 4 ure na koncertu skostati. Ja, kljuki dolgo jih že nisem igral. Mislim, tehnika je ista kot pri klavirju, tu pa tam je kaka caka, pa z nogami moraš špilati čez raven, ne. Imam še orgelske čevle tam na omari, mislim, ne vem, če so mi še prav, imam jih še stare. Nisem že dolgo špilil, niti ne znam več nobene specifično orgelske skladbe, kjero koliko na klavirju špilam, bi lahko na orgel za špilo. Nisem pa, ker ne špilam orgel, tak redno jih pa ne vadim več nekih specifičnih skladb, ampak bi se po mojem lahko dosti hiter naučil, če bi imel 3 tedne. Pa par ur na orgle bi se nazaj naučil kako tako malo bolj enostavno. Ker špilil sem pa pol proti koncu, ko sem zaključal, sem špilil že logično, kar težke po 4 letih, pa pred tem 8 let klavirja, veš, da že moraš nekaj vedeti, ne? Samo ne znam jih pa več, zelena žalost. Ja, to pa ne morem malo, ker ne morem kopa nes v dnevno sobo. Pač takle je sana malo več, oziroma takle je s tem, da ni na taki stojalu, ampak je dejansko pač ima svoje. Tisto like pianino or something. Ja, reče sem opravil Yamaha klavinova je. Pianino je, sem pač električen. Ja. Lepo vlogar, Vanko. Lepo. A ste videl sporočilo od Orgel? Kva? Ne. Meni pokazalo, o čem govoriš? Sporočilo od Orgel. Jerry, jaz ti še Orgel piše. Ne, jaz pa nisem kaj videl. A bi si jaz mogel dati sprednji otež za to? Alek, ne Alex, Aleš, tak cirka očitno 100 ljudi pa, ne? 100 ljudi pa je takih specialcev.
Pa no, ne bi rekao da sam glih za niče, neće, veš kuk mam ja s enih... Mam pa ja iskušen farming za pađe, koliko let pa res, čet, pet, šest let, na neki. Farming, a misliš sve skup, ali... Sve skup ja, sve skup. Oh, yeah. No, že samo te igrci imam 22, imam već ko 800 ili 900 ur. Ne, maki, mam študentski dom je. I same shit, ampak. Čipr. Bruza, ne? Ja, res ja. Se nam zeja. Čet, prej smo vzeli full kredita, pa tako sam dva kredite moči, jaz sem videl. Kaj je to? Ej, a jaz bi mogel za moje pselenca prej preorojati, mislim prekultivirati, ali to tako bejda. To je čist druga tekstura kot tvoja. A ja, moja da je druga tekstura, ker ni pre to, ampak še vse en bo vredno, ker ni. Ker je lahko brez tega. Ej. Ja. Lej, sojo sadiš danes za to, poglej še enkrat, prosim. Če mi piše koruza. Če piše sojbins. Ja, pa ne sadim, pa sam tekstura spremljam. Corn growing. Tule piše pa... Ja, če imam kor, a ti screensharam tip. Ne, se vredo, ček, se ma pogledala na mapu, na mapi bo boljš. Ne, se lada zaradi tega, ker ni prekultivirana, ne? Sej, vsak, ja, glih zaradi tega je drugačna hitrost. Ne se, jaz imam, da lahko sedim. Ne se piše vseh, da je growing, pa kaže, da je... Ja, da je... Ja, sem lahko, da je snim. Ne, kaže, da je soja in to tek pod krt celem tem delu. Ja, lahko, da je snim. Ne, tvoja, de pogled, če lahko s tvojo brez kultiviranja delaš, prosim. A to ti govorim že cel caj, da smo, da sem zajel, da smo, ne moram. Ja, no, pa tek, ja, pa vidiš, pa gledam, jaz, kaj ti tu jajceš, ne. Joj, sem zamenil si teksturo, iz zmulčane si šel v... kako tekstu? Ja, ja. Lepo prosim. Tak si se zagonil od konjpijanc. Stari. Ja, ja, bravo. Če mi je zaštekal. Ja, zaštekal mi je volan, zaštekal, ja. Mi je volan. Farnik mi je. Ja, ja. Ja. A je bilo več? A popa, pardon, popa sam jaz nisem videl. Ta kredit mi je toliko dobro emoji, stari, jaz ne vem kaj, jaz ne vem kak sem se spomnil tako dobre ideje, ampak res mi je dobro. Dejansko, ja, kaj to si slikal iz neta ali si to ti sam dizajniral? Nekaj sem dobil iz neta, ampak sem ga ful popravil. Pač dobil sem assete različne iz neta, pa sem pa skup sestavil krilca, pa dollar sign, pa tekst, pa farbo, pa vse. Ja, dejansko je ful jak. No, to tak glih dizajner nisem, da bi zdaj čisto vse toliko dizajniral, recimo, ampak, ja. Kup caj se ti je pa vzal. Kje si mi pero? Ajde. O, pero osem. Ja, Mitja, kar predloge pa bomo dodali, ne? Dal bi kakšen ga Minecraft, zdaj imamo sam par nekaj. Pa ja, kaj smo že rekli, da bi dal neki Minecraft? Je ful gor. Umide so rekla, da bo kupila avto dejanski, sam nismo imeli nobenega special in si rekli, da bomo danes pogledali za drug avto, tako da. Pa verjetno smo rekla, da ima kupila kar tole najbolj obično jajco, ne? Ne, rekla sva, da bo kupila en mod, ne? Ampak pač so rekla, da bo danes pogledala za mod. Ampak nismo, torej danes ne bo nič. Ne, gremo s tamo odkaj pogledati, daj kuj bo. Ti imaš že toliko tih Range Roverov naloženi, veš breč. Jaz? Ja, nisi ti imel Range Rover. Od koga sem jaz Range Rover? Ja, neki. Ja, lahko da sem bil tudi jaz. Zelo možno mi fakt. Ampak ne bom Range Rover, ja, ne? Bom kaj boljška. Let's see. Je bela ti to drevo, ej. Čujo, droga. Jaz smo videl Ferrarija z modanga, tako pa Bugattija pa take, kaj sem jih jaz videl. Kaj je, Pero? Čuj, troka, danes ne bom igral z Ronko, en mod me ne gre, tako da. Kjer? Kjer tvoje, bomo že štimali? Ne, sem že probil vse dvoje inštalirati, pa ne gre. Jo, kako, pa slednji štet ne boš, se pa boš mogel popraviti, če boš čeo špilat. Ja, jaz imam 2.0 natr inštaliran. A jaz imam pa kjer ga, imam pa jaz? 2.0. Kjer mod pa? Laka, vajem dvim špila, men pa ne. Dej, bom popravil mod, ni panike. Ne, v redu, vse jaz sem tak na zelo. Ne, pa sam povej, da bom vedel za naslednjički, če ne naslednjič utneš še v co. Ja, pač sam bom šel. Ne, me jebar, lega. Kjer mod ti ne dela? Kaj, ne me. Kjer mod ti ne dela? Kjer mod tega det notar? Kjer? Jebote, Subnautica, nisem ga čuz, dej. World Drop Plus.
sem si ga dala inštaliral 50, ker ne tera pa brzo ven, pa spet še ne. Ja, to je ja Wardrop Plus moš mame tistega, ko sem ga jaz imel, jau. Ja. Ker če ne ti pa ne v delo, ker rabiš med moje mrče. A bi imeli Cybertruck? Ne, prosim, ne bomo imeli ga, tako ga ne potrebujemo, mi rabimo farmat, bro. La Ferrarija imajo, oh my god, tega lahko tudi zvada. Točno to bomo imeli, točno to. Kaj? Ja, La Ferrarija hočem, ja. Mhm. Okej. Okay. Zakaj pa, Jerry, kaj ga pa rabiš? Kaj pa, če imeli realno Ford F 35-0? Jaz poznam sam F-150, ali F-35 je več. Ne zagleda lih večji, ampak ja, mogoče mal. Mogoče mal? Fordov pick-up. Pač ja. Pick-up, okej. Okay. Ja. Lahko imamo Fordov pick-up. Dokumenti. A pol Tesla ne bi imeli pravimo. Lahko je Tesla, sa ne sme biti Cybertruck, bro. Ja, ti kaj boš pol rabo, a ja! Jerry, najdu sem Tesla, dve Tesli, imamo X pa X, obej 2017 edition. Ja, X samo bomo te vzeli. Ja, super, pa bomo pa kar. Je skor kamion. Ej, Robi, hvala za še eno podarjeno članstvo, Ananas, pozdravljen me znam med memberje in hvala še enkrat Robi. Mi smo ekološki. Zelena energija, tako sicer koliko je hodila. Sve, če ne rači, da nam pred danes ni panike, se lahko pilaš naprej, samo daš mejo za naslednjič. To je Silverado sem ti poslal, zdaj tu mi pa še 10. Server kup. Kaj ne? Server sem nekaj zakupil za en let. O, res, nice. A na Zilonki, a kaj imaš gor Zilonko? Zilonko, ja, za en let. Ne moraš imeti Tesla na farmi, pa bomo mi moderni kmeti, no dej. Ja, mi mogli moderni, chat, prosim. Se treba ne socializirati, upgrade-a. F-350 no to igra, pa če le zdaj imamo auto, res jajce, ne? Ja, prosim. Nijamo jih praktično, lahko imamo pick-up, 1986. No, le, tle ne imaš Tesla model. Tle le imaš, kot da ga bom iz lufta videl. No, okej. Staško, a si še na streamu, ker sem videl, da si mi DM na Discord napisal. Hvala, Žakob. Yes, sir. Jaz bom kar resetiral farmi, si Tesla mi lahko. Staško, če še na streamu, ti lahko pokažem, kak se Demons zašpilajo, ker jih vem na pamet. Demons, a odlažem tega. 30 mesecov member, dooo, goddamn. A odlažem tega. Nece, sista smas de kreditor. A je kredit potreben? Ja. A to pomeni? Ja. Pa jaz sem kral. To je če rabiš kredit, ampak ga. A ja, če rabiš kredit. Na pamet sem to pisal, ne vem če sem še pravilno. Ja bom verjetno, da Tesla Model X ponovadi stane malo več. Ej, Staško, če si še na streamu povej, ti zašpilam Demonse. Ker Demonse pa nisem to odimagin. Ja, napisal me, če imam note od Demonsov, samo nijam jih, ker sem se jih na pamet načil, ker sem sam poslušal muziko. Jaz znam bassline na kitaro. Tako ma, nijam pedala. S-dur je, ful lepa muzika. Yes, yes, indeed. Jaz znam to bassline, stari. No, na kitaru. Ful je banger, lagu, kdaj šla skrpne. Tesla, resetirat moraš farming, Jerry. Gledaj, če ja tisti, ko vas zanima, ne, Demonsi so tekle. Dol imam dušeni šume, sklopil sem ga. A ne se, ok, sam na Discordu je, ne ok. Ej,
Marija spremeni. Ja, mal, mal. Ne spremeni si. Mordi, enkrat prva, Jerry. Enkrat mora skat. Ne zale cijelo. Pa ne zale, enkrat. Pa ja. Spada copyright, ali kad to lepo igraš. Igram, ne. Bodo, ja. Ne upaja, stari, preće jajce tole. Kam mi ste za to? Dej, ti si moš farming resetirat. Ja si delo na tem. Ne, nisam še. Okej, okay, mislim moram stream refreshat, kad sam 10-100 let odzadi. Jerry, a se razmišlja bi dono od policijskega... Ne. McLaren pa ne. Ne. Ja. Ne, nisem. Karkol policijskega, ne. Policijskega, kjerga? McLaren po enko, okay. Ko smo imeli na Koroški. Mi je všeč, da sem oba na isto pomislila. Tako. Mega Man, tole je Demons od Imagine Dragons. Zelo lepa pisam. A što une teče auto, kad stane 300 jurja, kako čez dve leti van? Ne, tisto pa ne vem, če obstaja, mislim, ne vem, kje bi bilo. A on je vedel, da leteči auti že obstaja, ne? Ja, daj tehnik. Samo na pristanku moraš delat. Bi rekel. Pa na vzletu. Pa večina jih po nesreče zleti. Ok, fair. Ja. Pa, taka besek. To je bila, mislim, da ena izmed prvih muzik, ki sem se jih jaz naučil tak pol, ko sem končal pač s kurikulumom klavirja, a ne, ko sem končal z glasbeno šolo in to, kar smo tam igrali, bilo to ena izmed prvih muzik, ko sem se jih naučil. Vedno sem špilil v zaporedju. Prva je bila ta muzika, pa sem vedno špilil Perfect v zadi. Jaz isto, identično, kot ti stari. Pre ne, pa sem pa šel naprej špiljati, kak sem imel. Filtri malo motijo, verjamem, ja, ne bom sklapljil filtre za vsakeč, lahko pa jih sam izklopim, samo te čuli. Jaz bi gledal cel stream sam, kako ti igraš na klavir. A bi, a naredimo enkrat cel stream, kako ti igra na klavir, sam na unga ta boljše, kako je v spodi. Yes. Sam stari, kako boš 2 uri igral na klavir. Ja, čez komod. Komod. Sam napisat se moram muzike, kjer jih poznam, da se bom takrat spomnil, ker če bom on the spot, bom vedno pozabil, kaj se lahko igram. Ja, za 1 uro repertoarja imam zihar. Ja, jaz isto. Vse ostalo pa lahko naredimo live learning, torej da mi povete pesem, pa se jaz naučim po posluhu, ker to tudi gre. Ja, za vizan oči, pa boš igral. Tudi to lahko, do nekatere muzike lahko. Ja. Komod. Kjer auto smo zdaj dala noter, pa kje ga najdem, kjer da lahko model. Mod uklopim. A, Tesla. Kaj je, ti, nismo ekološka kmetija. Sam Tesla ni ekološka. Ja, vem, da je prav sam. Samo gorivo, na kjerem dela je ekološka. Tesla kot sama je S. Bo, ja, ne, Jerry, ni nujno, da je ekološko, odvisno od kje prije elektrika. E, glih to, imeli smo pouk principov zelene kemije in nam je povedal profesor, ki se s tem ukvarja, da so narejeni izračuni, da ima Tesla, tudi če kuri samo elektriko od premoga, torej termoelektrarna, ali pa če ole kuriš, da je še vseeno 30% bolj manj okoljsko vpliva, kot pa če bi cel cajt kuril dizel. Ok, sem, koliko so... Če skravi Tesla bolj. Koliko so ja. Normalno elektrarno efficient? To ne vem, ampak ni nam celih računov pokazal, ampak zračunano je bilo, da tudi če ti recimo Teslo, ki ima do 60.000 km, a ne, je Tesla bolj okoljsko unfriendly kot pa dizelc, recimo ali pa bencinar, a ne? Ker pač baterije okay. Toliko bolj so tasking za okolje, ker morajo tole kopati pa vse. Ampak po 60.000 km je Tesla na skoraj čisti nuli, tudi če upoštevamo elektriko iz premoga, primerjavi z dizlom. Okay, sem čakil. Testi so bili delali na 200.000 km, pa Tesla proizvede 3x manj emisij, tudi če so na premogu. Če pa imaš ti obnovljiv vir, recimo vodo, imaš pa praktično 100% manj. Ok, ampak je v ta račun... V ta račun je menda upošteto... A veš, kaj vse je ušteto v ta račun? V ta račun je ušteto vpliv na okolje pač CO2 s kurivom za elektriko, vse vrste. Upoštevano je to, kako avto, vsi materiali za avto, pa kako dobiš te materiale. Upoštevano je, kako dobiš materiale za elektriko. Okoljski vpliv je upoštevan tudi od tega, kaj moraš ti za veterno elektrarno, koliko ti ptic umre, pa to fore. Pa moraš vodno elektrarno, kako moraš jez narediti, pa
to, kako to vpliva na okolje, menda je vse všteto. Ok, ampak ve, nečesa pa niso verjetno šteli. Kako ti propelaš najprej za litijevo baterijo do tiste lokacije, kjer pa predelaš nekaj vse, to? Vse, vse, vse. Vse všteto. Vse všteto. Damn. In je 30% in vse z baterijami vred in vsem je 30%. To se tudi jaz nisem verjel. Jaz sem bil tako, no, stari moj, če mi kurimo koln pa jedrco, to je isto sraje. A veš kaj je fun fact? Jedrska elektrarna je, ima enako pliv na okolje ko vodna. Nič več. Ja, sem pa bolj efficient. Res je? Ja? Ja? Yes. Vem, da mi vso elektriko, ko imamo, je od jedrske. Ko porabimo v mestu. Ja, mi imamo, mi imamo večinoma kar sončno, ker imamo tule full elektrarno, tako da naš mi tule imamo pomen kar sončne. Ne bi se odobril, da bi jo lo damo na streho. A res? Za 15 kW ali koliko je. 15? Mi imamo 10. Ja. Super. A ni tako, da je 12 max za tak navadne uporabnike? Ej, da ne, ali pa, pa mogli jih 15, ja. Kaj je to? Zato je kar nek logo, ti. O, samo imamo pa lahko dobre gume, to mi je všeč. Ja, to je res, ampak zakaj imamo kar nas in... Zakaj ima nas in logotip na taj? A to je da vojdaš konkretno... Tadele BMW Type Felgne sem všeč. Va? A pa tega sploh ne moram dati dal tega logota, ali? Vse bom jaz kupil, ti kar ne, ne jajci mi tamle. 50 euro na dan je vzdrževanja, pa kaj si ti nur? Ne, Algo, jaz študiram v Ljubljani kemijo in imamo en izbirni predmet. Principi zelene kemije in to smo se tam pogovarjali. Zakaj ne gre dal ta logo? A sem jaz nesposoben, ali... samo interior je pa fajn customizable, to bomo pa vse prehebljali. Stak svojega me tam jedla. Lega, vas bo nije ni kupit, kaj, da ne, to jaz na gobc. Ne, ne bom, ne bom, sam poskušam logo te dati dal. Pa ne gre, a jaz ne znam. Čekaj, sem zakaj nase gor? Ne vem, ne vem, čekaj se bomo probali kaj naredit. Ne, sam res, to ne gre dol, what the, kdo je to delal? Točem to. Ne, se bom jaz, do naslednjič bom jaz z modu tale mod, pa bomo fuknil to ven. Pa Elon Musk ima izvoli F43, daj dislike. SpaceX, ne NASA. Pa. Drugač pa imaš tudi, sem ti poslal Silverado, pa lahko ti tudi F43, F35. Se bom imela trailer hitch, se bomo lahko vozili noter, prosim. Dual motor je, to je močno. Ja, tudi izvoli F43, ni panike. Če kakor ti srce poželi, se bo črna meta. Jerry, zgaj ima to arabsko tablico gor. Ja, what the fuck, sem les. Če so vse tak, tablice take, če mela koronela, boh ve kje, to je nekaj tam. Ne, pa se imaš, what? Ej, a ideš, kaj piše v zadnji na Tesli dual motor? Ja. Ja. Pa? Ja, veš kaj je fora dual motorja, da ima sprednje kole, ima en motor, poj pa se divno, majster. Ne, bro. Sprednje kole ima svoj motor, pa zadnje kole ima svoj motor. Yes. Samo veš ti, da mi je tetak, pogledaj na stream, tetak mi je krušič. Ja, okay. Realno. Pač modri, Felgne, taki modri od ceju, črno. Sam to do Tesla, NASA bomo dovregli, to takoj. Aha, sam še interior moram zrihtati, interior je pa gnil, trenutno. Pa sej, to pa lahko enkrat mod zmodaš, pa ga zamenjamo s cunim. Ne, modre bo. Preveč svetlo. Preveč svetlo. Ni bolj temno modre kot tole. Ja. Zdravje. Zdravje, hvala. Kako če bi imeli tak white, stari? Ja, je pa črno. Neglih all, ja, takle črno, črno-belo. Ja. Type beat. Nekaj je vmes Alcantare, ki mi ful ni všeč parva te Alcantare. Zice, ja. Kake zice bomo imeli? Modre, take temno modre, ja? Zdaj pa dom zelo naplavi. Tesla je fajna, kurjava, sam se užge, božu. Zdaj pa sem dobil svoj kredit spam. Tisto, ko prej nisem zvala, zdaj chat gremo do 200 lajkov, ajde na hitrco. Ja, evo ga, jaz pa ko vzamem kredit. Chat, mislim, Jerry, jaz mislim, da bi mi lahko dobil tele malo subvencije. What? Zdaj ta Tesla je 7 sedežnik. Auto, ja pa. What? Jerry, mi bi mogli tele malo subvencije dobiti, ker je to gre za električno vozilo. A ker smo kupili električno. Ja, in po slovenski, po slovenskem zakonu imamo in po drugih državah imajo, da dobiš določen procentni delež subvencije za vsak nakup katerega koli električnega vozila. Zdaj, koliko je za mene, sem pozabil, ampak ja.
Tako da, jaz mislim, da si je treba malo subvencionirati. Vidite, če to vam je pa politik, ker nekaj vi subvencionirate, sem pa tja to v zakonu, bale, bale. Ja, ja, lej. Ampak prijem do tega, kar rabam, ne? Zdaj, pa ker smo mi na koroneli se lahko mi sami odločimo, za kako bomo subvencionirati, oziroma lahko pogledam, kako je v španski zakonodaji. Espanjol subvencione para electrical carros. Mislim, da je carros. Oh my god, dejansko mi je najdel. Dejansko mi je najdel. 10% je. Ok. Povej, add money. Stane. 8100 evrov. Evo subvencijo sem si dal zraven. Ok. A ste v Tesli? Ne. Vajz, ne me, a lahko vozim Isto. Teslo, če sem jo kupil. Kupil sem si Teslo in ti me tu... Spet nam kik, kik button. Ne, okej. Čekaj, a lahko grem na passenger. Kaj je pa VCA settings? Oh. Vehicle control add-on, tle imaš vse. Ja, debej še vam da probam. Ne upaš. Ne si sem šel van, to pa ne smem otroku vzemat. Sam net pa ne moreš. Ka, a ja, VCA settings. Yes. Unfold car. Ade. Grem v prtlažen. Ponovadi, če unfoldaš kar se ti čisto se odpre. Open cover. Ja. Grem v front. Se, prtlažen ga dejansko spredje večje, ne? Ja. A ne, približno isto je, ker zadi imamo zice. Šeč me, da se mu dejansko butterfly doors je odpre, ja. Ja, to je kako. Čekaj, VCA setting. Čekaj, kaj pa je to? Ej, a imaš tako kamere? Oh my god! Nekaj kega breakdance, stari. To je tako unija, veš, lowrideri, ko jih... Sem da tudi dansko skače, ti. Ja, kaj imam... Čekaj malo. To... Okej. Lega, čet, zdaj se pa nekaj to pritožvat. Meni se ne da... Gaga bounce! Oh no. Aha, še kole lahko obračam bolj nazven ali pa naznoter. To je gnilo, to mi ni všeč. A si ti, smo še dobili subvencijo? Kole radam bolj vzun. Jaz smo, ja. Okej, zdaj to je najbolj default. Kaj pa na VCA settingih? Ja, interior camera rotation. To imam jaz tam, evo, to se deno normal. Pa boš tako gledal, levo, desno. Steering, adaptive, ne, to v drugom bomo pustili. Ja, ne moreš iti zravno, ne? Škoda. Ne. Evo čest, jaz obrnem volan, pogled, pa bom pogledal levo, če dam volan na sredino, bom gledal v sredino. Obrnem volan, pogledam levo in vidim svoj špegu. Ok, velika sprednja šipa, to mi je... Čak, a ja, 45 gre v rekverc. Yes. Ej, čet, če kje je kakaj tak, kje je straight line, jaz hočem straight line performance videti. Tlele, imaš direkt cesto, lej straight line, pa jaz ti imaš še... A ja, ti moraš še sklapiti promet. Ja. Kaj ga piči, akura tam pri 80 se pa zostavi. Ja, pa si. Prejem zema bolane. No, peri si zadovoljen. Ne, čist. Ti ali Jerry? Jerry. Vse je moj vredo, še malega bounce-a. Ja, ne, moram dati, da ne bodo previsoke. Ja, ne, do 80 na uro potegne v koneč, popa se ustavi. Ena se podla koroneli, če nimaš več placa za več kot 80. Res je, pojži manevrira težko. Yes. No, čet, tak je. Zdaj pa nehite. Ajde, 120, 130, 140, 150, zmanjkal mi je straight line-a. V grajah. Nekaj bremzat, veš. A je kje večji straight line? Ne. Ja, unka je nagnjen. Kje? A veš, kjer je nagnjen, tem, kaj greš od naše... Od zgori, ki ponovat peleva palete okol.
je tam en tak nagnjena cesta. Probi po polu, ja le ga plačam 5000 evrov sosedom, zato ker sem jim farderbil vse. Ne rabim, kaj sklopiš. Da. To je mod, to ne možeš kar izklopit. Da mi sklopiš ti... Mater! Efik, ne moram, ja. Evo, tule imam kar tak straight line, da bom si jaz trafik izklopil, da bom imel malo širšo cesto. Zdaj grem pa najdi z moja kubotica. Vse kubotica še ne gre, ali zdaj bomo prodali. Ne, kubotica ostane, se bova tiste 5 jurjev bom je nekaj. Se tam. Tako si dobil subvencija vsem. Jasi. Ajde, Patrik. Dokdaj bo stream, ba tam do 11, pol 11, pol 11. Kjer se še pele 60 v kržišču, da je popa pun gas, popa pun gas. Jaz se pele 60. Zdržati volan pa ne po, ne po, ne sunkovitih movementov delati. Pešča sem z gazu. 180. Ko se pa to cesto drži! 230 sem jo spravil. Pretirati najstavnega. 230 sem jo spravil, več pa ne gre. Tako več ne bi mogel iti, ker tule je pa že krožišče, tako da sem šel kar. Predstavlj si, da bi naredili tako rejs, ne vem, jaz, ti, Pero, Germa, tamli, s vas, pa gremo tekmovat. Da si realno naložiš avto, ne vem, Ferrari or something. Ne, ne moreš kaj ven dat. No, okej, pol pa prestav. Obdržal sem, ne, pa proklet! Še enkrat, ja. Taj klicaj, J-points napišeš. A, ti si tam dol, okej. Sam cesta se pa drči ko pes, veš. To pa... Ja, sej. A ni to tako jako? Njam. Tako do 160, če kar gre, tako enostavno. Samo ta čisto električni motor ima njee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 e
Bejš! 200 grem. Ja, tu pa stil prekrčko, ne jaz. 240. 250, popa, ujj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 j
pa nik čet, več pa ne gre. Ker nijemo dost daravnih cest, mogoče še na jelen kriku ne pšlo tako. Pa ti haj pa hit enega zgaziš, ja, ne čuje te, ne pogleda, smo zdaj, ko imamo vsi slušalke v šestih, ja. V ustih? Mi rečemo slušalke v gopcu. To si je moja mama, ali jaz sem si to celo enkrat zmislil in zdaj mi rečemo slušalke v gopcu. Jo, Jerry, ej. Stari, če tole lendam? Aaaa, nisem lendo. Veš kak barrel roll bi skor lendo. Nekoč na parkirišču. Opa, joj, ej, ej, ej. Kaj sem te nagazal, ej. No. Čet gram do 200 lajkov za tole našo teslico. Kaj to Forza, pa pripravljamo se že, glej. A imaš ti Forzu, lega? Yes. Ja. Ta petko, ta nova. Ja, petko. Ne, kako je? Mogoče... 6 boksov, mogoče 50, jaz sem imam ono za 100 euro, no to najboljši. Ja, mislim, da 60 jih nimam. Če pa donataš bi pa bil ful appreciate. A ne, vse za en stream džabe. Infer. Vrsta v glave, pa gledaj kak je hitra, stari, veš kaj to boš pelao jajce, stari moj. Plave je odnesel, lega. Jakob, bye bye! Bye bye! To bi mogel Fio pa forat. Ja, Fio, prid nazaj na farming, ta Tesla je za tebe. Stari, dobdal tisti ga Ferrari je noter, pa Benfela. Jaz sem enega Benfela tako, sem ga zmodil, tako potegne. Samo se mislim, da oni Nissan Titan Warrior pospeši bolj kot ta Tesla. Ne, no way. Ja, ja, mogoče ne do 80, napol pa naprej pa. A, okej. Ampak on je itak tak. A ja ne si niste ni uredi. Ja, jajca vodo po celim, ampak da gremo jedna prej farmat mi dva. Še. O, še driftam. Stari moj, zabil sem se, pa sem bil takoj na 100 nazaj, isto sekundo. Ja, itak. Tesla je Tesla. U, what the fuck?
O, ne! Skor! To bom pa probil, čet. To bom probil, ne bom me za kurno. Ti tle bundle probavaš. Jo. Čak, i ti to profesionalc pokaže, omakni se. Njau! Profesionalc. Ha, ha? O moj ko. A si ti nad vano? Ja, jaz sem šel že na sosedo wow, pole. Uiii! Ti greš uphill. Ti greš uphill, tip. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ne. Ej, mama, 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 lele, lele, lele. Sam če je preveč uneven teren, stari. Ja, res je. Ni tako ravno, ko zgleda. Jaz sem to malo naredil. Mi da stavljam sva hvala enkrat posneti en video, ko bi šla pač tehno vod. Prav dirkat z avti. Pa sem tudi mapo naredil, pa vse, sam je, in nikaj ni delal multiplayer. Če, to je pa sodobno kmetovanje z avto. Ja, vse nas je na avto, vse to lahko leti. To je za 10 mahov rejta, no. Ja. Jaz sem prišel v reko. Stari, s Teslo sem se v reku pelo, pa ni ne crknala. Ja, ja, je če ima... Je če ima elektromotor, če nima internal combustion, ne rabi lufta. To čem to, pa waterproof pa je to to, ne? Ja. Čete, ja se bom parkiral, pa gremo delat. Krma se kasno drinu, pa sem se parkiral. Jaz sem me poletil, če zumi klip od zadi. Vse se strija, se ujerilo ne bi imel Tesla. Vozil sem se že z njo, pa mislim, bil sem v zadnji v backseatu, pa je bilo dovolj. A si jo že vozil? Nisem je vozil, ampak sem se vozil z njo. Jaz sem jo. Vozil. Ja. Bo tiho, preden te zaprejo, stari moj, star si 6. Kolik sem s tem? Hec. Je rekel 6. Evo ga. To ni legalno, fant. A, vidim, da imaš fajno majco, všeč mi je, kis pa to dobil? Ja, ja, ti tudi, ja, nači to pa na brasquad.si, a ne? O, celo. Če greš pogledat, če greš nekdaj nekakšen od enega youtuberja, tazga zelo mehnega stream, Jerry, ima vedno v pinned commentu, tako da... A ja, kar tak, a to kreden ali to kak, a to kak poznan ali to kreden? Mislim, en tak manjši youtuber, nek, tako, ne, mu pišeš Jerry X Gamer, imel včasih, zdaj sem še Jerry. Pa dela dosti v redu kontent. A imaš kako QR kodo za to, jaz bi to kar tek pogledal, a imaš kaj na hrbtu tu, da je pogledal? Ne. A tole na listek v zadnji, pogledaj, to sam tak stisneš. To sam tak ono. Je to sam poslikaš, ne, pa je to to. O, pa pogledaj, ko res to dela, pogledaj, pa če ni to. O, aha, to je to, to brasquad.si, aha. O, pa sam to imaš pa ful stvari, stvarimo neke puloverje. Ja, se to ti pravil, ne. QR banger stvari. To ful predlagam. Pošteno, gled. Pa še ful je pocen, glede na kakovost. So, res, to so neke premium majce, a? Ja, ja, itak. Kvalitetni bombar. Dobro, ej, hvala, da si mi to pokazal, stari, to je pa krebanger. Itak, malo še okolj povem. A, še okolj povem, bom povedal, bom priporočil kakim friendom. Hvala lepo, gremo za delat. Kaj pa imamo za narasti? Če nijem blage. Če nekaj pogledat, tak. Jaz sem dal... Ja, vode nimajo, lega. O, ok, vamos. Bandit. Jaz znam, bo gledal, kam moramo druga delat. Moje kaj gnojit. Zakaj sem pa Valtru za vse isto? Pščanci so poginili. Klasika. Klasika. Klasika, staj. Sam da ni Margarita. Sedit? Koš pa sedit? Če nekaj? Če se vse posediraš, Jack. Pa posedi ti si. Ti... Timba bimba bi lahko vzel fenda, kaj je močnejši, ampak dobro. Ja, vem, vse to sem ugotovil, ja. Se kar zveze s tem, ne. Isti k, ali vzamem maseka. Ja, no, če maseka vzameš isti k, za fendom pa 80 kosa, pa moja babo zna. Jel, pa pa je res. Kjer meni je najljubši, se ni važen. Največ ga nosim. Period. Jerry dizajn je pač ne tak, pač logo, original, ne, ampak se ni važen by Jerry, to je pa, tega največ nosim. Največ, kad ga vam zdaj na streamih, pa hoodie nosim skos. Ali pa če imaš na merku smart kod je hoodie, taj tudi jak. No, tisti je bolj za farming fene, ali pa še najbolj za tisti, ko so res dobri oni, ko so kar kralji, oni imajo najjači rekvercer, se najjačih rekvercera ni več, ne. Ej, če bog da je pršel, bi lahko s hoodie narod, kak kasno.
Da bi hudi, misliš da bi Big Dominance najjači Rick Wercer hudi sploh, misliš? A? Ne, ne, jaz bi to imel custom zaz. A custom, custom special. 5 euro pizda. U redu, 10. Lepo sliša dizelski zvok, a ne de. Tako, tak zarohni stari. Jo, pa ste vi konzervativci stari, ej res. Da ne bi nekim bolj političem rekel. No, vi že imate najjači Rick Wercer, lepo. Vi ste the real fan. The real G's. Ja, neč, pa lete se delajo, jaz bi lahko šel v gošo, taj lahko bi pa šel jajce čohat, se danesko njemo, kaj ali bomo jemali kredit, ali gremo pa samo naprej spat, pa čim prej po, na žetev, pač. Koliko je bo sploh kaj ura? Ura je no, pol v deset, malo caj danes še. Zvaj, kanola caj, bo hitro. Ja, ena uro sta zabušila. Je skor da, ne? Au, od zadi se ripila voda. Kjer se ni važno, ta novi mi je boljši. Ta star je tudi fajn, imam še star hudi. Ampak, ne vem, ta novi je boljši, tak... Bolj klin, minimalističen je bolj važno. Minimalističen je bolj. Tudi OG. Čer se ga zajaci čoho, tako je malo. Če te serviseš čohat. Pazi, otroke še imaš. Ja, ura pol deset, še ponavadi ne spijo, ne, pa zdaj so še kao počitnice za ene, jaz tako čist pozdravljena so počitnice, ono, jaz ne poznam več koncepta počitnic, ok, razen poleti še, ampak tudi poleti, sej stari moj YouTube to skozi delaš, skozi neki si posod, a veš, ne moram se sam voziti s Tesla, če stisnite te like, prejmo do 200, da bomo ene joške poslušali, pa bomo imeli več kreative za delat na polju, ok, a veš. Imamo ker traktor, ki ima oske gume, ker je treba gnujiti, ne, to pa tak ne moreš z debelim gumom. Ja, na Tesla, daj. Ja, veš da. Kaj bomo pa kardan, ki bo pa kardan gonu? Od zadi na šramka še en akumulator, ta, vse akumulator, ne ni akumulator, on te druga agregat. Ne, na koli je samo akumulator. Ja, v teoriji, ne. V teoriji, ja. En agregat pa kardan. Kje si Nataša? Kaj me tak da zbuča, srbilega si normal? Pa neč nijem, stari moj, sam srbime. Bauhe moj. Ja, bauhe imam. Kup želek. Bauhe. To je pa najveći jajc. A ta tip da ima se ko oske gume. Ja. Pa jaz te bom tožula ga. Ja, zdaj je tek, ne, zdaj bo masek imel oske gume skos. Ne, to bom jaz dal do pa pol lakče, če boš rab, boš del nazaj ga. Samo mu unizi menedžera, kaže. Ja, unizi noj. O, stari moj, nobenga od te dve, koji si naštevil. iPhone je overpriced in nisam fan njihovega ekosistema, čeprav Huawei je dober, samo I don't give a crap. Huawei je pa preveč restriktiran, ker je kitajski, ne možeš imeti nič od Googla, kar pomeni, da niješ nič, stari. iOS je boljše. Vem, da agregat proizvajaš, treba, ampak na motor od agregata, pač na dizelski motor bi rabil priključiti PTO, Power Transmission, kaj že o? Orodje. Power transmission urodi, ali nekaj takega, karkoli že to pomeni, torej kardan, a ne? Jaz sem na Samsungu, lej, Samsung, jaz bi dejansko lahko promoviral Samsung zaradi tega, ker ni tisto, ok, nekdo bo v sponsorstvo, ja, kaj pa moram povedati, pa prebere iz fact sheeta, ja, to pa to, znam se povedati, jaz Samsung imam toliko dolgo, moj prvi telefon je bil Samsung, pa še zdaj na Samsung, in bila bi njihov partner, pa uro imam, pa vse imam njihov, stari moj. Mislim, da je plan. Da, pa neki, Samsung je enkrat delal neko outsourcano kampanjo, prek kire so mi neke pisali, samo pol iz tiste kampanje ni noben dobil nič, ne sam jaz. In pol oni delajo samo direktno. Filip, nažalost ne. Diamond plus memberi, če želiš biti Diamond member, če želiš podpreti kanal, potem lahko prije zraven, recimo tako Pero je tak ali pa, mislim da Čuri, pa Simon Kovačič, ko jih pa tudi nekaj časa nisem videl, ona dva tudi lahko. A ne, ker recimo jaz Samsung dovolj in and out poznam, da lahko tudi brez nekih fact sheetov dejansko promoviram, pa jaz lahko dejansko povem, lej, I've been using this exact phone for 5 years, it's a 7-year-old phone and it still holds up great. A pa poznaš internal components? Snapdragon, ja zdaj tetega mojega ne, ker je zdaj star, ta novih pa. Aljaš, ade, je doniral 4 evre, napisal Jerry's Gamer, Aljaš, hvala ti za 4 evre, gremo si srčka čez za Aljaža. Ja, z temi PayPal donationi se pa še fila bar, ne. In kako je baterija? It's not the best, ampak it's good enough. Zamenil sem jo letos enkrat, lani. To be honest, man.
Ne, it's good enough. Če ne drugega, je dober indikator tega, koliko sem na fonu. Če sem 6 ur na dan na telefonu, bom mogel vmes enkrat nekaj filat, a veš. Stih, dokaj me German komentiral na... na moj biri. No, ampak, tak, če nisi obseden s telefonom, 2-3 ure na dan, ti zdrži cel dan telefon, pa vmes ga zijaš, it's good enough, le. Ni presežek, ne vem, koliko ima drugi telefoni sloh, ampak za mene imate čist dost. Sem vmes imel baterijo enkrat, pa je bilo čist dobro. To smo vse dan, sveš kaj pa lahko 25, pa lahko naredim. Gremo spat, adio. Spajmo. Čekaj, Pero, ti si tudi na farmi, ali? Ne, nisem, jaz sem na svoje. Ajo, a pol nama goriš, da nema spat, ali ti greš spat? Jaz spim. Aha, pošteno. Torej, ti imaš eno uro telefon, pa se ti sprazni, to vas boh ne govori, stari moj. Eto, HTC, stari. Kako ima lahko fejn čist celo haubo pod vodo, pa še... Sony Xperia, stari. Doj njega mi uvodi, voj zadlega, sem normalno. Pa Apple shit, deep durability. Ne vem, kdo gamer leka se njem pojma. Ja, če ne odabim... EF34, super bo, super. Perfekt. Le, Korček pa Robi se res trudita. Franc tudi. Yeah. No, nek je, ne? Evo, kaj se mi ne da? A ja, eno uro na njega uporabljaš, to pa neki drugi. Jerry, sorry, ker sem malo na strani... Aha, Jerry je zdaj malo na strani, ker je prišla punca vmes. In dat se zato pravičil. Okay. Opravičilo sprejeto. No, saj nekdo si že boljše od Jerryja. Kje si, Tomaš? Izda, ne odpačem s... Vidiš, zamenjan sem bil, no, da se pa počutim kot side h. Side h? A pa side chick rečeš. A ja, ja, oh, lahko bi tudi ne. Ja. Tretje kolo, ne, ta za tiste, ki ste bolj Slovenci. Ampak razumem, Žan, in ti je povsem oproščeno. A ne, zva, se je normalno stari. Že če moraš iti srat, je to bolj pomembno, kot da gledaš moj stream, bro. Čeprav tu bi ones ponavadi to, ko največ se nijaš kaj za počet, so YouTube, je YouTube kar relevantna opcija za ubijat sajt. Relay, tam, ja. Polaren, to se stream. Ja. Je kar, v redu. 27, ko bi lahko tudi po okosu na to spustil. Čekaj malo. Dan si napovedal velik kredit, vzeli smo ga 80 virjev za Tesla in to je tam. Ja pa, Tesla draga, bro, kaj pa ti misliš? Ja pa, napovedal si velik. Ne, nismo vzeli 80 virjev za Tesla, če smo pa jako kupovali novo sejalnico, smo kupili. A ja, no, okej, vzeli smo vse skupaj 120 kredita. No, pa to je dosti, lega, se pa še moramo kaj kupiti, menda, ali? Isti miške imamo, da po? Se pa moramo še pa kaj kupiti ta letos, če hočemo kaj delati, pa moramo še pole kupiti, samo bomo to naslednjič. Koliko je močna Valtra? 305 konjev. Valtra Q serije, mislim da je maksana. Mislim da. Kup mandle. Ano, Maxi ni. Maxi. Maxi Kinder, Maxi King je, ja. Najslabša zapravljen kredit. Stari, vi res niste feni, se jaz tudi nisem, no, da ne bo pomote. Nisem jaz neki elektrik auto fanboy, ampak... they are fun, I guess. Če bi jaz, če bi imel infinite money, jaz bi kupil dva auta. Dva. En je Volkswagen Arteon navaden. Če bi lahko imel dva. Če bi kupil enega, bi kupil samo Shooting Breaka. Če bi imel pa dva auta, bi bil pa en Volkswagen Arteon daily. Pa za na morje, zato ker rabiš malo več placa, ali pa tak. Porsche Cayenne Turbo S. Okay, ja. Ta dva auta. Več ne rabiš. Že samo s prvo opcijo, ki je dejansko realistično, da jo v enem življenju navadnega človeka dosežeš, sem zelo zadovoljen. Ja, okay, čaki, sem Arteon, je tako bivši CC, a ne? Arteon je 60K, dobro opremljen. Ja, ampak govorim ti klas, je bivši Passat CC, a ne? To pa ne vem, Arteon je above Passat. Ja. Ja, no, sedaj, recimo. No, ja, recimo.
Passata pa tak zdaj več ne bo, razen tati 2.24 version še pride, pa pa jih tak ne bo več, kaj bodo ID7-ke zamenjale. ID7 pa no, not gonna lie, considering to, da je električen, dobro zgleda. Už meni je všeč, design mi je, design wise je v redu. Passat je res tak OG auto. Passat je tak king of cars. Ja, ja. King of family cars, res. Definitivno. Ak Arteon, meni ne vem, neki je, kaj je napisal Urban? Ampak ne, Arteon je nekak mi je, design wise mi je boljši kot Passat. Mali drugače. Ja, definitivno se strinjam, pa ali niso... Arteon je predvsej nad Passatom in CC-em, okej, okay, priživeš, no. CC-ja jaz ne poznam dober in ne morem reči, kak je, v kakem rangu je. Vem, da je nad Passatom, obviously, že po cenovnem in po takem standu. Ne, Arteon je zamenil CC, nisem rekel, da je bil CC. Arteon je zamenil CC v smislu ranga. Nisem, pač, kada bi ti rekel, da je... Zastopim. Ja, novejša verzija. Ampak je... Evo još kaj. Ne, sam vem, da je... ja, pa tako ono so v bistvu prvi začeli oglašovati ta branje umetnih znakov, ali škaj ti napiše kako umetnih. Ja, vem. A ja, 380 konjev Tuarega, to pa ni loše, a? Ima se može se... Čaki. Dobro, Tuarega je tek tudi za sebe. Ak problem, mislim problem, fora je pri Arteonih pa Passatih vsi imajo iste motorje, stari moji. Najmočnejši je tisti dizel se boosta na 220 konjev in to je to, koliko sem jaz videl na tetim official konfiguratorih. Kje se mi star vrat pozdravljam? Rado, če bi zdaj mogo iti na elektro, bi vzel ID7. ID7 je lep, pa tak ni... Ne, čaki, če bi mogo iti na elektro, pa bi imel neomejeno denarje, bi vzel EQS, ne, od Mercedes. Ne, pol, če bi imel čist neomejeno denarje, pol bi probably vzel Taycana. A ja, okej. Okay. No, če prav... Ne, ja bi. Ne, jaz še zmer, v Sloveniji mi je bolj pomemben luxury, tako pa performance. Pač, realno imamo to bi pa vzel freaking, ne vem, neki druga bi vzel. Pa Bentley nima. Ma, najboljša, mislim, da je Bentayga je električna, neki takega. A ja. Mislim, da ne, mogoče tudi ne, ampak en model imajo električno past. No, meni se še sem pa dobro, let's keep it, če imaš dnar, recimo, da imaš dnar 100 jurjev, se to ni, da si zdaj multimiljarder, ker tega ne vidiš, it's not feasible, you know? Ja. Ne vera iz prve, ampak, stari moj, a ni škoda, kaj sem jaz po hudi lukni vozil z nevero, stari moj, ko se lahko peljem 50, pa me bo zovinka fuknalo, pa še cesta je toliko zrukana, da lahko, stari moj, ne vem kaj lahko delaš. Je točem to, s kjerim avtom si repa? A ja, on je rekel z nevero. A ja. Mislim, ja, dejansko, pač v Sloveniji ti veliko bolj prav pride luxury, kot pa nek performansa, ne? Absolutno. Ampak sej Porsche je tak, ker je pol luxury, pol Porsche je performance, ampak je tudi premium, almost luxury. Definitivno, ampak v temu se mi zdi, da če se gleda pure luxury, Mercedes takes the cake in pač v Sloveniji... Jaz pa Mercedes nisem fan Mercedesa, tudi BMW-a nekaj ne, če že bi vzel Audi Q8 iz prve. Okej. Če ne bi vzel Cayena, bi vzel Audi Q8 iz prve. To se strinjam. Čistak. Ja. Ne, Q8 mi je boljši, tak bolj... EQS pa EQ... Vem da EQE pa EQC pa te so ful taki zaobljeni, tak... They got a fat ass, you know? Čaki. Audi ima pa sporty ass. Če mi govorimo o električnih, ne moreš Q8-a električnih. Q8 je e-tron, obstaja. Obstaja Q8 e-tron. Aja? O, absolutno. Obstaja tudi Q4 e-tron. Ja, ima Q4 ni lep. Meni je bolj... Mal je preveč tak splošen. Ja, definitivno. Ne, tako, drugač pa ja, Q8 je pa... Drugač pa samo Audi e-tron GT, ja obstaja QE e-tron, ali pa Audi e-tron GT, tisti je pa tudi lep. Ja, okej, tisti je. Sam pa veš, da ti miksaš SUV-je pa... Ja, dobro, ampak sej še vseeno, it's... Aha, sej gledamo, če je teo. Okej. Tole je Q8 električni. Yes. E-tron. Imaš pa Audi e-tron GT, tati je pa GT. Tati je pa daily. SUV je pa te limuzine posebej, a ne? Dobro, fair. Ampak dobro, jaz gledam zdaj brand-wise, pač elektrika je. Zdaj slovenske ceste, RS6. Zdaj sem videl v celju. EQ8 obstaja. Ja, sej. Točno, EQ8 se mu reče. Ja. Q8, ne, Q8 e-tron je uradno. Ampak se ga... Mislim, da mu od zadnji piše EQ8. Ne zgledam. Drugače sem pa znači videl GTA v celju, e-tron. A, si videl? Nice. Yes.
Jaz vidim ogromno Q8. Imaš pa tudi da, Q8 e-tron Sportback, imaš tete navadne kose? Q8. Oh my god, Jerry, spet ufarmim, zdaj to kako mi je ratal test. Q8 e-tron GT. To je perfekcija, jaz mislim, da je to... Lej, tle na polmu pivu sem se glad za drive. Ne, adio. Direkt. Kaj si rekel? A res rabiš, rabiš SUV, a ne? Pa da ima dober damping, veš. Če ne, po slovenskih cestah ti je fucking... A ja, nismo še dovolj, še imamo mlajši gledalce, ne smem reči. A veš kaj se vodo rečem, te povedu, ja. R1T, kaj že Rivian, to so te malo cenejše verzije, ne? Pač cenejši, ja, pa to je, kitajsko. Ja, pa ni starejši, ampak je čisto v redu, sem tako. Cenejši, pol cenejši. Pol bi si jaz Lucida. Če bi si jaz mogel... Lucid Air, ti si tudi nekaj performance. Ja, ampak je tudi luxury. Zelo, jaz bi si tako vzel Lucida. Am greš. Parkirat grem... Ker grema spat, ker sam jajca, ma lega, nadaljevala smo do električnih auto, bro. A smo dali oške za 200? Mislim, da nismo. Ja. Smo. Ok, pozabil sem že. Smo tak zašla. Zdravo, Žiga. Niste dobro. Dej še enkrat spusti. Jo, veš da. Šel gledat nazaj stream, ej. Grema spavanje. Yes. Spavanje. Ojejem. Ma nekega e-trona. Verjetno Q4. M4 GTS. Na BMW se ne spoznam toliko. Največ, kar poznam modelnih auto so od Audija, Porschea... Volkswagen. Volkswagen, obviously. Pa to je že skoraj to. Je, to je to, ja. Namažalost, ne, mislim, dizel. Mislim, vse poznam tudi modele drugih. Mercedesu tudi poznam kar ene par modelov. BMW-o pa res ne. Ja. Mercedes Mercedesi so mi jasni, te klase pa pol toto... Mercedesi, ja, to mislim, BMW-i pa ne. Kaj je razlika med BMW 3 pa BMW 330D recimo, a to je sam pač, to je isto trojka, sam pač drug, ne vem, kak se rošte. Leta piščance gledat, preslenjake. A ti, pa sem se to že vse naredila, dej, used machinery, stari. Imamo za klasov kombajn za silažu, pa tale prkolca, pa ne vem. Vse je jajc. A to je slurry, ne, vse je jajc. Dobra, a piščanci so pa uredili. Nekšni, ne samo, a veš, da jaz verjamem Robijo, da nisem dal, ker se ne spomnim, da bi dal. Ne, na začetku streama si takoj dal za 100, pa si še za 200. Nijem blage. Zdaj ne dobite, unlock chat. Kaj sem pozabil? I don't freaking know. A, kombajn je treba umiti. Zelo sem produktivan. Ta Jerry, si neki ti. Odgovarjam, kak se učim klavir na Discord. En je zelo interesiran, kako mi to uspe. Če imam kakve note, jaz pa lega, jaz si požgem muziko in potem sam špilam. Pa posluko, ja, itak. Ja, spolno. Razen All of Me sem si sam napisal note, zato ka mi je bila taka težka sekvenca. All of Me? Bro, to je the easiest ass. Ne, pa pravim ti, jaz sem si imel special edition note za bass linijo napisal. Ej, tista pognojila, pa se to ne moš vidjeti. Ma si sva na kvati. Vse sva naredila. Ja sva, naprej sva se javim, co pali pa še Jerry. Ja, pa še još Jerry z masekom, ko mu je dal te grde z umivar. Ne, sad še nismo vsega pognojila, itak je treba še enkrat sa polja, ker smo zdaj samo na pol. Ja, pa nisva sredila sva z gnojilom pa še to, ne? Ja, ti nisi. Ne, ja tudi jaz pol nisem koruze, nisem neče se z gnojilom sedel. Ja. A ja, nisem. Po mojem ja, nemam pojma, mislim dizel. Maki, čau, živi. Ej, ti mi pejte po novo zalogo, prosim gnojila kupit, kaj mi ga bo zmanjkalo. Ti mi. Zakaj se ne bi ti silos naredil? Vse imaš silos na... Pa sam nijem za fertilizer. Viš da imaš. Kar naj hodi, bom imel kaj zadelat tam po trgovini. Kdo? Je ti? Ja. To je vse za to, da bak do kaj zdi. Ne moram zdaj reči, aha, se imam silo, kao pa on, kao pa on delo. Kao v lud pogledal. Je vse moja rastlinjake za pošljica. A si dal vodo rastlinjako? Ja. Vsem? Ja. A pa gnojilo?
Ja to je zdelo. Tega mapa Daos. Kjer je mesto živim v misli. To je mapa La Coronela Profesional. Od misli mi do kolice. Točno to robim, točno to. Zdaj bom jaz vozil traktor, dal ga bom na autodrive in bom igral klavir. Multitasking, ha? Gledajte to. Daj, Žiga. Upam, da ti bo zagrablo. Ne vem, če bo spod. Rabiš gnojilo ali kajra? Ja, solid fertilizer. Drgač, a veš 16 let skomin od slakonje, ki je imel na Emi nekih 12, tako kažem. Česa? 16 let skomin je slakonja naredil pri, je združil velik takih, bi rekel, skorda klasičnih slovenskih pesmi, a ne, ko pop. Nijem blage. Haven't watched most likely. Most likely, yes. Dobro vprašanje, kluki, mogoče. Žiga, ja. Na modhubu je ta mapa, res je, ne vem, če je za konzole, ampak po mojem ni. Za PC pa ja, na modhubu. A veš, kjer zdaj največ špilam? Vivo Perlej. Pa tato, kak se reče, Bohemian Rhapsody. Jaz pa Set Fire to the Rain. Pa zdaj si Darta dropala nov album, tako da zdaj bom se malo na njih probu malo igrati. Drgač, četa ste že poslučali od Siddharte nov album, jaz mislim, da je problem, vsaj večina pa smo. I'm just a poor boy. I need no sympathy, cause I'm easy come, easy go, little high, little low. Jaz se vozim kr nekje po sredin pola. Ja, sej. Tam neki. Sploh nimaš več fertilizer, je nota te, kaj gledeš. What the fuck, to se... Jared, lagrima pa Fazma. Kaj lagrima? Fazma. Ja, pa kože. Kaj? Language. Fazma. To je good language. Ja sem nekaj, ja sem... Ja sem ono, da druga beseda. A ja, ka mi je kar unloadal, hodil sem pritisnil tl, zato da mi skup da teš, teste. Da ti ne bi šel fazo, če mi. Ej, a kako si odkoril prtlažnik na testu? No. Oh no. Mama. Kill the man. Put a gun against his head. Pull the trigger, now he's dead. Sam jaz mu res kopiraj dobo. Če se strip nenapovedano konča, veste zakaj, ne? Zdaj ste me navdihnali čet, da bi jaz to si tako šel malo špilat klavir. Kaj če danes prej končamo, grem špilat klavir dobo. Mislim, da bi te to čet malo zameril. Čeprav bote imeli menda jutr nek banger botcraft streama, ko je Jared prej narekel, tako da... I guess that it could make up for it. Bet botcraft, ko bo špilo klavir še v miz. Ja. Še v spektatorje pa zijo druge, kaj dela, jaz pa v klavirju. A veš, kaj je največja fora? Ne vem, zakaj se skozi vozim nazaj domov, ko vsako polje naredim, ko da koliko ura brez glave. Ampak je pa res nekaj bojet poslušati čete. Prejšnji teden smo imeli na memberskih streamu. Vmes sem pa posnetek 6 epizod Zilonke in sploh nije neče pojma, kaj se tu dogaja na tati mopi. Vajs, kje si? Manjka gnojila. Ja. Na drugim koncu, ja. Ne, nisem. No, hit prinese, pa da cajte eno zašpilo. Čet, kjero zašpilamo, hiter. Okay. Hiter ideje. Kjero kol, sam da snijo, če snijo enkrat slišu je dovolj, ali pa dvakrat moram, dvakrat snijo mogu slišati, če vložilejo da tven kot kre. Set fire to the rain, I want it that way. A veš, kjero sem se hotel naučiti zdaj? Samo je prekleto težka, nisem še zdaj se. Ček malo. Ne, nekaj že gre.
Great balls of fire. Aja, okej. Pina colada, kira, to je tata... Roglič, veš mi, kaj nani grad. A znaš kakšna od Siddhartha, Jerry? Meni dan se toliko zapasala Siddhartha, že cel dan si paje mini grad. Jošk se pa nisem naučil, stari. Vajs, šta radiš, kaj je to? Pa to si da ti prepeljam, prepelo sam. In zdaj se tek dobro parkiram, moram jaz se trik vrcu kul, da vam dosegu, da vam kaj ne... Ja, šat se, to je pa nista. Dej, kaj pa če bi kakšno tvojo, Jerry, tako parodijo? Sam mislim, da je v drugem duru tole. Termoglavka. Tudi znam, celo. Kjero kol, stari. Je pa kakšna Siddhartha? Pa ne znam Siddhartha, pa nikoli ne poslušam ja, Siddhartha. Pravim, kjero kol poslušam, jaz moram to po... Kaj si mi to... Izlož to nazaj, tam ko mora biti. Ne, Jerry, to je bilo tako hard... Na avtocesti se pravi pa, kak že gre slušta ta avtocesta? To je pa, to je pa preved slovensko, že, za klavir. Je treba, joj, pa da, okej, vse ne znam vsak, jaz ne, če muzike ne poslušam, potem je ne moram znati. A znaš tebi? Tebi, koja, kjera je to? Ja, pa pogledat na Spotify, da nisem dobro rekel. Ne slavim. Od koga je? Od Modriana. You know. Jaz vem, kaj Jerry posluša, jaz ne poslušam se. Trem bobenga. Bo tako, kako bi nam odrasil. Pač tam se ne znam. Ok, upam, da sam zdaj ne prijavljajte, kaj delam. Pa bo vse v redu. Življenje bo lepo. Life could be dream. Sam da nima zdaj slukar, bro. Jedi, tega vas bar cipno. Man, kaj ste neki dance on fire, stari? Tle, neki, ker goriš, da moramo iti neki random shit gnoj. Ker zaliva, ti bi ker vse zaliva. Kaj bo? Man. No, ja, škoda, da... Kaj sem zato rad? Sem da škoda, še dobar to. Vse jaz to znam, Modrijana pa znam res velikih. Moranih pa res velikih znam, to pa ja. Ja naprej gnojit! Sam da mene ne pogledaš, pa si vredo. Ja, Tesla ti jo neče odkasi. Ne pa ne. Kaki sosedi sovražijo, vse nam zaprte v okna, vse neče neče. Veš kaj me jedini sovražijo, ko se ob 12. začer spravim špilat spodi v dnevni sobi klavir, centrala me pa sovražijo, ki pospijo, jaz pa tam. Bolj špilan klavir ko Farmik. Občasno. Jerry. Čet, zato ko ne vem, smo imeli 200 lajkov Joške, ali ne, pred 250 jih damo nove. Ajde, sam danes. Specialna ponudba, 50% off. Subvencija. Vojna. Subvencija. Okoljska. Joška. Vojne. Jerryjeva subvencija. Zaradi Jerryjeve demence.
ga zagličil. Jaz mislim da sem naredil kratek stik. Igramo pa Algerija pogledat kaj dela. Sira pa ne znam kaj ga nisem nekaj poslušal. Donde sta? A je meni. Šta radiš? Ne, gledam kje si. A, tle si. Sira ne poslušam, ampak čus nekrat melodijo, nekaj tako gre. Sira ne posluša, jaz ga tudi ponovat sam je. Jaz ga opračujem. Luk, da vod. Nekaj tako gre, ano? Ajde tak. Kolo je sven. Nisem jaz dovolj fan tega, to je dobro, gremo 27, ko... Ej ti, vajs, bajs. Ej ti. Ej, sam... Samo, ne, C. Vajz je član Bones Ganga. Okej. A veš, da se o Bones Gangu? Ja, vejmo. Vafelček pa David. Ja, Tom ni. Ba Tom že skoraj ne, Tom zdaj hodi v fitness od mene, čeprav dela kardio. Veš, kaj deter naredi? Materem raz pa ne znam. Dela za roke 3 minute in pol gre laufat zato, da se znebi s pumpa v rokah, ker mu gre to na živce. Ono. No. In pol je pol ure na treadmillu. Okej. Reče, gremo fitness na močen treadmill. Kar je dejansko, on bi mogel začeti dvigovati teži, jaz pa bi mogel začeti na treadmill. Stari moj, ura mi napiše, da imam tati VO2 max, ko je kao za kardiovaskularno zdravje, tek najslabš možno za mojo starostno skupino. Ampak po druge strani okay, pa imam excuse za kaj, zato ker sem jaz toliko dobro natreniran, da ura misli, da ne vem, da imam slab VO2 max, veš kako ura računa to, višji ko imaš v trip, več ga imaš, ne? Jaz pa pri nekem normalnem laufanju nijem v tripa več kot 140, zaradi tega, ker sem predobro streniran. S Tesla ne moreš rekvercati dvoosnih parkolic, FYI. Kaj od... Star Warsa pa ne, to pa nisem nikoli. Kako ne znaš? Znal sem Avengerje, sam jih že tako dolgo nisem igral, tudi ne, na Avengerje tudi ne znam več. Čneš na EO, pa mislim, da je C dur. Star... ne bi trajno. Jesi nekako. Kako že grejo? By the way, kjer uro imam? Samsung Watch 5. Sraj, Ja, Martina. Lej, v D-duru je, ok. In potem greš lepo, začneš na EU. Čeprav je to malo nenavadno, ampak začneš na EU. Ne vem niti, kaj gre njihov team song, bro. I don't... Oh, what the fuck, Jerry, to pa sploh ni več. Nisem gledal niti enega Star Wars filma. Kaj nasprotno od splošne razgledanosti, splošno nerazgledanost? To bi pa ja mogel videti, kako kot Harry Potter. Ja, Harry Potter ja poznam, ker sem igral Hogwarts Legacy in poznam Team Song. Wow. Wow, Jerry. Veš, kjer ga sem pa znal? Če si vzamem note, pa se malo potrudim, bi pa znal zašpilat. Jurassic Park sem čas znal. Okej. Kaj bo James Bond? Tisti. Kjer? Ne, nisem nikoli. Jaz znam no. Veš, kjer ga sem znal, če enkaj špilo? Mogoče ga še znam danes. Formula One Team. Wow, te že bodo. Poznaš? Brian Tyler, bro. Najjači fucking... Ne, meni John Williams. Fair. Jaz sem super, Andraž, ti? Reč, hvala za 1.2k, če res nisem zelo nič počekiral. Kako si v FS napisal svojo majico najjači rekvarceri? Ne, rekvercari. A ja... Malo... Trening... 5 let treninga v Photoshopu. Neki osnov iz mature in pa tudi potem iz faksa pri programiranju in... Rezultat je jasen. Iz mature, pa spomel v maturi. Maturo smel informatiko, jaz sem šel informatiko na maturo. A ja? A jo? Ja, ja. To se splača, to vidi. Mislim, ne, meni je bilo zanimivo, pač vse dejansko mi je to zanimivo, pa meni se ni zdel tako težek predmet, nekaj malo nekaj tam geografijo, se pifl starja, pa zgodovino. Ja, realno, ne zgodovino. Prvi je bil ta kemija zaradi faksa, ne, pa drugi je bilo pa informatika in je bilo čisto vseeno, koliko drugega pišeš, važno je, da tukaj čim boljš pišeš, to je rin bilo, ne. Informatika mi je bila tako zanimiva in je bilo kar vredo. Opa, sorry. Alo, zdaj me obrni, a ne? Ja. Čak imam video, a pizda. A sem se že sam, ne? Izvoli, kapa. A gremo na pumpo. Lega.
Dej, a si še kaj third person? Ne, zelo sem šele šel, ko sem dovrgo Teslo. Kje si mi cene? Oh, no. Znaš, gremo na pumpo, a tata novo, nisem je še nikoli probu. A bo okej. Okay. Znači, če bi zdaj ugotavl, da imam jaz farming mi je tam. Kako začnem? Ne vem, kjer dojde. Zdaj imam jaz farming. A ja, benze, ko ga imam. Ne. A ja, ne, si vem, za koga imam. Sam ne vem, kako ga imam jaz najdeva. Pa dej, Jerry, dej, malo pospeš, ne? Izvali. Lej, ga ti, šalabajzer jeden. Če si šel 10 na uro, no, ti. Kak je že James Bond? A veš, kaj je problem? Se zato si moram jaz napisat. Napisati si moram, kjere pesmi znam zašpilati, ker ponovadi takrat, ko sem on the spot, pozabim, kaj se znam zašpilati, ker znam a lot of songs, ne? Že tiste, ko je skoč spil. Kje te zanima? Ja, theme song, kak je? Ja, veš, da imaš za vsak film en drug theme song. Oh, to malo oske gume. O, ne. za vsak film je drug, No Time to Die ima svojega, Skyfall ima svojega. O, oh, Skyfall pa, ja. Tipko vam nakleruje, da lepo špil. Nisem Ko sme ti binc, no čisto iz pozicija, lej ga. Nisem, jaz so tlepo betonski stresta. Traktor bil pa 40 metrov vek, lega. Jaz sem na betonu, kar poglej stream za nazaj. Ti se hiša na betonu. Kjer avto imamo? Tesla Model X. Ja, po domače znam tudi kot Tesla Model jajec. Pa pa jajec? Pa kaj taka jajca, pa še NASA mu gor piše, bro. Ampak to je rada narec. Vse niso jajca. Ko je danes prišla stilica po modelu, moje mnenje je, da to ni dobra glasba, ne, meni ne apila, meni ni všeč. Kjer? Ne, iz Goldfingerja pa ne znam, ali Goldfingerja pa ne vem. Goldenfinger. Ta bite, ta nova, jaz sem res imel visoka pričakovanja, što sta, ker na unim, v šoštanju, ko so skup špilali, so rasturali, res so bili dobri. Da ta muzika je pa tak, I don't know, man, it's... Je pa si Darth odrapala nov album in je res to jak. To sem slišal in full folka, ja, gamer. In so že, in je full folka že čisto novo. Kaj? Out of their minds, kak je to kao dobro, pa nekaj sem pati. A je dobro album, tako je sploh. In meni je res dobar. Meni je res dobar. Sem dan, tak, kdo še dropa albume, bro, až tak škoda. Američani dropajo albume, Slovenci, stari moji, to vsi single napiše, pa rečejo, itca, to je to. Frozen tudi znam. To je bilo dangerously blizu, you little man. Frozen znam. Pardon. Ja, no. Hvala. Sem že hotel brazilno pismo napisati. Ko zvrk si tiskaj, da lahko pišeš? Kaj? Čet. Ja, jaz lahko sem moderator. Ne, tiskaj ne. Ja, ne, mislim, ja, ne, bo Jerry pomočnik, a... Čekaj. Mami, ja. Vse jaz to vem, vse. Uff, nađer, to je zato, kaj si najbjetil. Pa noben ga nisem jutil, ti šala baje zareden. Či pera te je pero nategnil. A neš da ti že cel dan ti neke tu sem pa tja.
Yes. Opa. Krep, stari. Kam vas pakše za narest? Jaz bi šel ono, kad sam pred streamao špilat. Sad ne sve povijem. A ja. Yeah. Jaz bi šel klavir špilat. Have that. Lega, vloger Branko je postao gold member, gremo si srčka chat za Branko, to hvala za upgrade na golda. Evo ti! What? Jesmo tu ček par konja oskirmi, da lako brnem, da da. A ja? Aha, Waterloo tu znam, Abe znam većinu tete popularnih. Mame mi je ne znam, okej, okay, fair. Avak okay, znam pa Waterloo, ne, znam Dancing Queen, pa znam... Kira je še una Man After Midnight. To ne znaš Mama Mi je, Jerry. Ne vem nikoli se, nisam spravo učit, ne da se. Ej, kje bomo mi charger te, charger Tesla? Grime jaz postaviti na charging station. A se ti spet death, no? Itak da se jami. Se ne vidio se. Ja, charging station moram postaviti, pa mi mora dati permission da 5 ur je postavam, pa moram si od tega 50 euro subvencionirati. Sam pač, ne vem, ne tako. Zdrega, kar ni, veš tega. A mamo mi ne... Mamo mi ja ne znam, ne bom niti probavil. Ok, a lahko postavim charging station, por favor. A to rabimo, okej. Okay. Ja, vidim, zanim to zdaj. Pa kup agregat, pa ga imamo tam pa vnaredi. Dizla je, kak je elektrika. Ne, sem ma postavila celice, a ja sam porabimo to nekje dobit, ne? No, ne, anyway, sem že postavil charging station, da se ne boš ti več matral. Kom si ga dal? Zraven, zraven tega. Aj, aj. Aj, 5 jurjev je bilo, od tega imamo 50 euro subvencionirano. Organi, koliko si star? Tvoji organi so stari točno toliko kot ti. Jo, ipst. Ne, ej, ni nujno, ne diskriminirat, Jerry, eni pač... Imajo mlajše. Okej, okay, ne, ja, razen če si dobil od organe od kje druge, to pa drugo, to pa... Ja, Jerry. Le, ej, ej, Jerry Tesla sem poparil. Jerry Tesla je začela leteti. Jerry Tesla se je random je glavo obrnil. Jerry nazaj se je obrnila. Jerry, jaz grem stran od tebe. Aaaa, nisem mogel več zagrabit. O, oh, se zelo, te bom pa dobil, se zelo videl. A, oh, shoot, check, te pa pa. Oh, kje, kje pa si? Ne povem ti, ha? Ne vem, kaj delaš. A? Čim je tako? A, fuck! A gremo rejsat, a upaš? Upam, itak. Sam ti pospešiš od nič. Ajde, tri, štiri, no gremo, tri, štiri, zdaj. Uiiiiii! Samo vinko pa spelješ kot klinka jaz. Bolj klinik spelem kot ti, Vajs, prosim. Čekaj, ko moram iti in person, se pa ti reči. Kamer kol češ te šišno, ajde, samo po gasu stisni. Kam kol češ. Kje, tlale, tole smo na mene rekli, ajde, nam. And this guy... Ok, tri, sim. Ja. Tri, štiri. Opa, lej, lej to. A? A, te gledam, a? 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 Ti je prav taksi. Ne, ej, nisi šel okol pokrožen, diskvalifikacija. Stari, ti si je razbil avto, ti ne moreš naprej, ti tu ostaneš. Ja, no, ne. Testa so durable, ali neki. Ne, so durable, ali neki, ja. Ej! To je šlo hitro od nič, te sto. Ne, od 100 do nič je šlo, ja. Desno. Levo. Levo. Kam pa to pride, ma tak nekam v gošo. Ček malo, kaj če si dam jaz na hitrost na krat? Ej, ej, zmatru sem se, ne morem več laufat. A ne, spet lahko. Ko, ko je prav. Mal znerfal. Ne, grema zdaj še enkrat, 3-4 zdaj. Kam, what? Obveslen jo. Zdaj sem zdaj sam na kart 4, prej sem imel na kart 8. Aha, joj. Mazinela, biogas šur, levo, tule gremo. Aha, okej. Let this guy fall. Ej, a greva, daj si, a si še jaz najavljen Tesla, pa greva en pred drugmo. Ja, ja, daj ne, ja. Ja, ja, zakaj pa ne? Leko me šiša! Stoj!
Ej, jej! Levo. Ja, a bi ti mogoče šel po krožnem, tako kad se zagre? Ne, jaz ne rabim. Desno! Pa levo. Tu med naša polja, ne, tu pa ne vem kam smo prišla zdaj. Zgubil sem se, daj gremo domov. Ne, se kar gremo, tu ko si šel, ja, kar tu pejdi, kar tu pejdi. Ne, da sem pa zataknu! A to tako pripele se do kamar? Ja, gaz, da se nekam more, ne? Če tam na našo pole. Oooo. Malo drifta, ne? Desno! Kaj pa zdaj? Evo. Tule. Pa tule dej, mimo, bo čez tet most, pos pa že na teti cesti, ko je par nas. Oooo, oh, what the fuck? Triple barrel, bro. Oh, Jerry na drevesu sem. Jerry, hvala. Prosim. Pa oprit nazaj na farmo. Ja, mislim da najdem jaz. Danes bil tak zajebancija stream, a? Ja, pa se, ni tako prav. Lemon Trevor, znam. Demo najed enkrat stream, ko bom imel čas. Tako malo klavir. Ja, pa moraš sam ti na klavir. To mogu še kdo prijeti zraven, pa ne vem, pet ali pa neki. Neki mora biti še zraven. Lah zrihtam. I got bros that have ensemble, stari moj. Samo pol klavir ni najbolj pametna zadeva, ne. Bili to laka van tvoje. Si prileč neko kitaro, sam šitka znaš igrati. Ja, jaz ne znam kitare igrati. Andreja se še pa tudi ni naučila. Lah Jana pokličem na bas kitari. Pa roka na harmonike, samo harmonike. Veš kaj je problem? Jaz ne igram takih, ki bi bile za takjo... To je klavirska glasba, veš. To ni... Tak instrumental, da bi zeti špilo. Dej! Dej, parkiri Teslo, pa ne tamle v greznicu, prosim. Ej, Jerry, jaz sem stak. Zdaj bolj. Kar bolj, vse ti je prav. Ne si, to niti zavol. Ej, fantje, kaj imamo zdaj nek bif tle v chatu? Jaz se tega ne mislim it. Kaj je to? Joj, fantje. Eni hočejo max hitrost, eni hočejo skuriti Teslo. Ja? Ja, nekaj takega. Kaj je bilo prej, bilo ena, ko sem rekel, da znam, a ja, Waterloo. Kako že gre Waterloo? Sam premal imam tip, stari. Ej, a ti je den že poslov, kaj smo rekel prej. Kako imate tle klavir, da bi ga lahko lepo špilo, ne? Gremo čez. Dimo prodajo vse. Čez 3 tedne, 2 tedna bo. Vem, da je Tesla jajc, bro. Vem. Ma dej, a nekaj te to spajam, prosim. Sej se ne pravim, da je ful dobar auto. Sam te nekaj... Kaj pa, ja, Mission Impossible, ba ne znam. Kako greži Mission Impossible? Joj. Pa pozabil sem, zdaj se, zdaj me ful mi meče... Da se spominjam tega, ali kako že gre tale Avengers s tim gor, samo kako znači. Ajo, meni je James Bond. Kako je že Mission Impossible? Pa ne, veš kam mi zdaj gre, Formula 1, sam kako se začne. Ah, Formula 1 spada. Li, a znaš še tvar tudi rej, žrt? Vse tvar tudi rejno, od Adele. Nekaj pa da učist tiha. Stavično se, kaj je to zgodilo? To pa gre na C. Formula 1 theme.
Ta klavir se mi ne dopade špila. Sorry, Kluki ne bo for za enke drugič. Police Academy, oh shit, tega peš dolg časa nisem gledal, to je pa... Za 22k en urni stream mene, ko igram klavir. Deal, 22k chat. Za 22 tažu naredimo, hitro. Pogledamo, če imamo res 21,2k danes. Ampak vedite, kaj vam bom pa rekel. Meni su dejansko bolj všeč takile res chill streami, ko nismo ono striktni. Zemljamo to naredi, zemljamo to zgradili. A veš, pa da, malo chillamo, pa da vam još sen všeč, pa da ne vem vas kakor toliko stane, ker ponavadi, ko smo take streame delali, to je pa da. Ker ni bilo za te male otroke, oni dopamin, ha, zdaj to gradimo, zdaj ono gradimo, a je že končalo, a še ni, to je bilo, to je kot da bi se tekle piko stavili. To su še šli dozo iskat drugam. Jakob, kot rečeno, čez 3 tedne. Kaj bo čez 3 tedne? Memberski stream. In res imamo 21,2k, hvala za vsem za naročnine, hvala še enkrat. Škam, Petru ne, ne. In Robertu za vse giftane membere, ali až za donacijo, pa Brankotu. Ne vem Brankot, ja, da vedno, pa zaboravilo sploh oni Brankotov membere, ali ne? Ni, to, mislim, ne kaže mi, kdo ga je dobil, no, mogoče. A si si ga sam sebi Branko giftu, ali ne, enkrat si naredil, ampak hvala ti vseeno. Kje se naučil igrati cepne pesmi? YouTube, bro, pač odpreš na YouTube muziko, poslušaš, recimo, nazadnje sem se naučil Vivo Perlej, sem te taj dolga, ne vem, cele špilo, ker se mi je dopadla, ker so naredili dobro priredbo, veš, poslušaš, no, oni začnejo pet, ti si tak, ha, to je dur, aha, okej, okay, veš, kaj špilat, pa tak čuješ, kaj gre. Pa gre malo mol. To pol čuješ. Kako igraš tako dolgo klavir? Zakam snežinke, ker je zima. Sam zuni ni zime, se vem, malo cringe, ne? Modali ven takle praznik veke. Ti več zime zuna. Jerry ima posluh. Posluh imam ja, nije pa perfektnega posluha, ono perfect pitch, da bi jaz rekel, da mi ti zašpilaš en ton, pa ti ga jaz povem, to je pa ta, pa ta ton, to ne, imam pa relativni posluh dost dober, pomeni, da čujem, aha, nek ton, aha, pa pa vem muzik teori za tema, ne, in vem ti, aha, okej, okay. Če imaš E-dur, znam bi, da bo šlo pol v A-dur, ali pa H-dur, ali pa mogoče bo šlo v His, oziroma A-dur, kar tudi gre, a veš, pol, ko sem, jaz sem vam zašpilil do tu. Popa tu leglih na te točke, naredi en big twist, ko gre po en poseben dur. Pa tek naprej, oziroma pogre v E. Jerry, kaj pa tole? Naš tole. Banker. A, zato, ne se tisto ja, Branko, sem prej mi je napisal, da si še enega gifta, se nija veze, glavnem. Tutorial. Pritisneš tipko, ponovno pritisneš tipko, potem pritisneš 7x tipko in imaš. In potem tipko pritisneš še približno 300x in imaš to. Zombie pa slušam. Pogreš pa naprej.
naprej, Widurbe, tako naprej, tako naprej, glavnem. Ajde, če 10 lajkov po nove Joške, hitro. Pa še, če priješ... Doniraš za Joške, tudi lajk za mene, da ga. Penem, stari. To mi gre pa tok neka. Tip dobi moderatorja. Tako. Te še ne bi smeli let, no. Kaj? Te še ne bi smeli let na kar. Dej, ne, pa si kaj. 16 let. Ja. Tek. Tok ste mladiči, jes. Ne si... Mislim, Slovenija je 14 age of consent, tako da. A zdaj se bomo v to spušali, Jezus Kristus. Ja, če pera začel. Čet, veste kaj se bomo dogovorili, jaz sem lačen in želim igrati ta boljše klavir. Tako da bomo za dan zaključili, zdaj vas bom nabasal vse skupaj na hitrco na banger... Kje pa je? Hoto znači na banger naslednji stream, ampak sem ga zgubil. Zbri so se ga. Ne, vse. YouTube ti ga vzil. Sem ga mora Jerry dati. Refreshat man cel YouTube, ker vse je šlo v klint, stari, vse je šlo. Vse je šlo nekaj. A ti je denč pol poslov, no? Meni kaj že goda smo postavili. Jaz sem rekel. Kaj, ne vem, ček, bomo pol se to zmenili, nijem polage. Prilagajanje, preusmeritev, evo, najem, banger stream. Reče se mu, gradimo Blaze Farmo, čez 5 minut se mu bo pa reklo dragač in zelo boste curious, kak se to radovedni. Nekateri boste malo pissed off, torej kaj to pomeni jezni, eni boste pa zelo nahajpani, to pomeni navdušeni, moram prevesti, ker ne znam slovensko. Teda se vidimo jutri, pa se bomo takrat zmenili, kakva bo situacija, pa se bote vmes odločili, kaj izmed teh treh moodov, oziroma op... To. Ne vem slovensko. Kaj izmed teh... Opcij, reči. Občutko, opcij boste izbrali, ajde.